Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli na webinarju, kje so priložnosti za razvoj na področju kmetijstva. To je le ena od tem, ki jo odpiramo na agrobiznisu, nišnem portalu časnika Finance z namenom spodbujanja razvoja in deljenja dobrih praks na področju kmetijstva in pridelave hrane. In prav v obdobju korone se je spet potrdila nujnost boljše samooskrbe in močnega kmetijstva. Zato danes odpiramo prostor za debato o razvojnih trendih in potrebnih korakih, skozi katere nas bo popeljal dr. Blaž Germček, predstojnik infrastrukturnega centra Jablo inštituta za kmetijstvo, pa tudi o razpoložljivih finančnih virih v okviru ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Veseli smo, da jih bo predstavil minister dr. Jože Podgoršek, ki je bil v začetku tedna v Bruslju in se veselimo dobrih novic. Kako prodreti z inovativnimi rešitvami, kje dobiti ustrezne finančne vire za podporo, tako razvoju, izboljšavam, kot tudi prodaji seveda in marketingu, pa bomo videli iz dveh primerov. To je termodron, ki ga bosta predstavila Daniel Sobot iz ITC DIH AgriFood, in Sergej Krajnc, direktor termodrona, in drugi primer, Eva Gust, zastopa pa ga Tadej Zajšek, soustanovitelj in direktor. Hvala iskreno vsem govorcem, pa tudi podpornikom dogodka, Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in Novi Ljubljanski banki. Naj povem, da je za današnji webinar izjemno zanimanje in da smo dobili več kot 320 prijav. In upam, da se vas je večina od vas, ki ste danes z nami, danes spomnila tudi na materinski dan. Če ne, imate potem čas tudi med pauzo, da to napakico malček popravite. Skozi debato nas bom peljala Jana Petkovšek-Štakul. Za zbiranje prijav pa bo poskrbela moja kolegica, novinarska kolegica Petra Šubic, medtem kot za tehnično izvedbo skrbi Aleš Poznič. Vse dobro veste, brez te dobre tehnične podpore dogodek mora biti ne teče dobro. In pozor, ker ministra v drugem delu po premoru z nami ne bo, bomo skušali na čim več vprašanj odgovoriti takoj po njegovi predstavitvi. Predviden je tudi 5-minutni odmor, zato srčno upam, da ste poskrbeli za kakšen prigridek, za kakšen napitek in da boste potem lahko odmor izkoristili predvsem za to, da se malce razgibate. No, gremo kar v akcijo. Kako motor slovenskega kmetijstva pognati v višjo prestavo? Mislim, da se vsi strinjamo s tem, da je to le potrebno narediti. Bo torej prvi spodbudil dr. Germšek. Moram priznati, Blaž, da ko sem pregledovala nekatere podatke, ki ste jih pripravili na prosojnicah, sem se pošteno zamislila. In sicer kmetijstvo je ključna visokotehnološka panoga prihodnosti. Sodobni paradižnik je enako tehnološko izpopolnjen znanstveni dosežek kot zadnja verzija iPhona. In da je trenutno možno že 57% celotne kmetijske pridelave robotizirati. Meni se zdi se to skupaj res zelo fascinantno. Ja, res je. Mislim, dober večer tudi v mojem imenu. In če dovolite, bi kar pričel z mojo današnjo prezentacijo, ki bom skušal podati neka moja videnja na priložnosti oziroma kje v kmetijstvu so priložnosti za razvoj, kot jih vidim jaz in kot večina mojih kolegov, ki smo malo bolj entuzijastični, kaj se tiče novih tehnologij v kmetijstvo. Nekako bom začel današnjo prezentacijo z predstavitvijo nekaj dejstev, ki sem jih povzel iz različne literature, potem bom nadaljeval z nekimi primeri, in tu je zaključil z nekim okvirjem predlogov, kje vidimo možnosti, da se ta preboj, razvoj zgodi tudi v našem okolju. Leta 1900 je približno tri četrtina celotnega prebivalstva delalo ali se ukvarjalo z kmetijstvom,
Danes pa dela v kmetijstvu manj kot 2,5% celotnega prebivalstva. To pomeni, da v bistvu morajo manj ljudi pridelati bistveno več hrane kot pa v preteklosti, da pa to storijo, pa morajo seveda slediti tehnološkemu napredku in pa novim tehnologijam. Po nekih predikcijah, po večini teh nekih predikcij, ki se pojavljajo v medijih pa na konferencah, je zabeleženo, da bi naj do leta 2050 rabili dvakrat toliko hrane, kot jo proizvedemo danes. Vemo pa, da imamo vsak dan manj obdelovalnih površin, ne več, sploh pri nas v Evropi. Zaradi tega je bistveno, da bomo ta produktivnost povečali, ampak povečali seveda na sonaravni način. Večina tujih avtorov, poznanih profesorov ali pa strokovnjakov in pa ne nazadnje iz strokovnjakov iz gospodarstva, navaja, da bomo v naslednjih 20 letih deležni sprememb večina kmetijskih procesov na neki čist nove ravni revolucionalno se bojo spremenili, dopolnili, kot jih v bistvu si danes težko zamišljamo, nekateri v tem v bistvu sploh vidijo neko znanstveno fantastiko. Tako kot ste pa že sami rekli, je pa tudi drugo dejstvo, da je pa danes v tem trenutku možno v bistvu robotizirati dele oziroma v nekateri primeru celotno kmetijsko pridelavo v kar skoraj 60% na celotno panogo. To je ogromen procent. Kot rečeno, tudi sam verjamem v to, da je kmetijstvo ključna visokotehnološka panoga prihodnosti, saj tisti, ki se vsaj malo ukvarjamo z žahtljenjem novih sort, hibridov, kakorkoli, vemo, da so postopki, kako priti do novega hibrida, primer ste dali paradižnika, tudi jaz imam ga tak napisan, ali pa kjere koli rastline, ki je v bistvu up to date, da tako se izrazim za sodobne gojitvene oblike in pa sodobnega pridelovalca in pa ne nazadnja potrošnika, je dejansko lahko rečemo za zanesljivost, da je to izreden znanstveni dosežek in lahko ga primerjamo, da je bolj primer znano pa vedeno za nekim iPhone ali pa kjerikoli drugim sodobnim telefonom ali pa pripomočkom. Imamo pa še eno dejstvo, ki je pa neizogibno in ga moram poudariti in ga želim poudariti, je pa to, da je pa kmetijska panoga ena panoga, ki ima največ restrikcij, sploh tukaj pri nas v Evropi, in te restrikcije se bojo samo še povečevale. Zato je pa izjemno pomembno, da vlagamo nova znanja, nove tehnologije v primarni sektor, če hočemo, da bo ta sektor se obdržal, da bomo v njem lahko pridelovali sveže, sočne pridelke tudi za prihodne rodove. Vemo pa, da sodobna pridelava omogoča proizvodno hrana ne glede na vremenske pogoje, kraj in pa čas pridelave v določenih podpanogah. In pa seveda, kaj je najbolj pomembno, znižuje osnovne stroške in pa na nek način povečuje dobiček, ampak ne na račun slabe biodiverzitete, ampak bi lahko rekli, upam si trditi, da boljše biodiverzitete in ohranjanja narave. V nadaljevanju bom predstavil nekaj teh smernic oziroma stvari, kam se pač vso to naše sodobno kmetijstvo usmerja, pa bi začel kar z robotskimi pobiralci. Tukaj je zelo pomembno vedeti, da robotski pobiralci se oziroma te stroji, ki pomagajo pri obiranju različnih pridelka, niso nastali sami po sebi ali pa zaradi nekega entuziazma, ampak zaradi tega, ker imamo v kmetijstvu vedno večje probleme z delovno silo, ker jo pridelovalci ne morejo pridobiti in so bili primorani sodelovati z industrijo, da jim razvija različne robotske pobiralce oziroma robote. Roboti so v tem trenutku danes že zelo razviti, zelo napredni, nekateri že danes pobirajo jagode dvakrat hitreje kot ljudi.
Kaj je tukaj v tem trenutku še problem, je to, da ni nekega univerzalnega stroja, vsi so, rečemo, specializirani za svoje področje, tako na primer eden za pobiranje paprik, drugi za pobiranje paradižnika, jabolk in tako naprej. Ni pa nekega univerzalnega robota, ki bi pa lahko pobiral in jabolka in paradižnike, tako to danes lahko obirajo oziroma storimo ljudje. Tukaj je še kar velik izziv, ampak je pa to, da je v 2021 na trgu že kar veliko komercialno dostopnih robotov za veliko nekih podpanog. Drugi pomemben vidik je uničevanje, zatiranje plevelov. Tukaj tehnologija ravno tako nekako gre zelo naprej z sodobnim časom. Predvsem se nagibamo k nekim robotskim opcijam uničevanja plevelov, pardon. Zdaj to uničevanje plevelov je lahko različno. Eni v bistvu še vedno uporabljajo herbicide, ampak bistveno manj, nekaj do 90% manj kot pa trenutno klasično kmetijstvo. Drugi so pa bolj, rečemo, mehansko usmerjeno oziroma lasersko usmerjeno in tudi primerni potem za neke ekološke pridelave. Tukaj vidim ogromen potencial pri tem delu, sploh na račun restrikcij, ki nas čakajo v prihodnosti na področju herbicidov in vemo, da tudi naši, rečemo, severni sosedi, po kateri se vsi tako radi gledamo in zgledujemo, so v letu 2021 že kar nabavili kar nekaj veliko robotov, predvsem za proizvodno ekološke sladkorne pese, ki vemo, sladkorna pesa je zelo tehnološko zahtevna poščina in brez nekih takih pomagal je bistveno danes težko oziroma nemogoče gojiti neke take stvari. Naslednji pomemben faktor je v bistvu jemanje vzorcev zemlje. Tukaj se bo v prihodnosti oziroma že zdaj se delajo bistvene spremembe. Tehnologija je zelo napredovala in kaj je najbolj pomembno je to, da se tudi kmetje, pridelovalci zavedajo, da je jemanje natančnega vzorca tal na nekih parcelah izredno velikega pomena in nekaj fundamentnega problema, saj potem na podlagi tega lahko gradimo naprej v obliki preciznega kmetijstva tako ali drugače. Spodaj je ena slikica, ena takega te karte, kjer nam potem se generirajo polja, te podatki se nam vnesejo v različne aplikacije in potem v bistvu natančneje, bolj optimalno gnojimo, osnovno gnojenje in to gnojevanje izvajamo na podlagi teh kart, kar se nam pozna tako nam v denarnicah, kot pa tudi v okoljevarstvenem vidiku in pa na povečanih pridelkih. Nekatere platforme grejo že v to smer, da so podatki o dušiku, fosforu in pa pH zemlje v bistvu dostopni v trenutku oziroma z zelo kratkim časovnim zamikom in v bistvu vso delovno opravila sledijo temu takoj po jemanju vzorcev. Mikrosenzori mislim, da bojo ponazarjali neko visoko priložnost za kmetijski razvoj, predvsem zaradi natančnejšega monitoringa mikroklimatskih razmer na zunanjih, notranjih površinah. Podatki bojo z novimi tehnologijami prenosa podatkov lahko v bistvu brez časovnih nekih zamikov in s tem, ko bojo ti podatki na voljo, bojo tudi aplikacije lahko generirale večje končne rezultate, ki bojo bolj prijazni do samega uporabnika z namenom, da bojo bolj seznanjen z podatki, ki jih ima in kaj sem jaz videl, ko sem te stvari testiral v letu 2014, je to, da dobimo neke podatke, ki sploh ne moreš verjeti, da so lahko približno taki in v teh podatkih je dejansko tudi moč in pa priložnost za privarčevanje, za nadaljni razvoj kmetijstva na način sodobne panoge. Daljinsko zaznavanje, tukaj bi vseeno poudaril, da je zelo pomembno.
Zdaj tukaj imamo več vidikov, imamo satelitsko, letalsko ali pa brezpilotni letalnik oziroma droni po domače. Osebno mislim, da je velika priložnost v satelitski zaznavi. Satelitski, ta evropski projekt zelo napreduje. V nekaterih primerih je že se zelo izboljšal in tukaj bomo lahko v bistvu na podlagi teh slik, če bo zelo frekventne, izjemne prihranke doživeli kot neki kmetje, po drugi strani bojo državne inštitucije imele bazo podatkov, ki do zdaj sploh si ni moglo predstavljati. Droni oziroma brezpilotni letalniki pa v tem trenutku lahko zagotavljajo že avtonomno letenje, varne in pa zanesljive operacije, ker imajo toliko vseh nekih senzorov na sebi, da v bistvu je brez nekih tehničnih težav to zagotavljajo. Vedno več se integrira na te drone nekih drugačnih senzorov, da še zajemajo ob enem letu več nekih podatkov in pa ne nazadnje, kaj je zelo fascinantno meni, vsi ti droni lahko že v tem trenutku neko strateško in pa taktično načrtovanje izvajajo in se odločajo, kdaj bojo poslikali neko posevek, pa kdaj ne. Mogoče še en informacija iz naše južne sosedne države, iz Hrvaške, tam je eno podjetje, ki je v ta namen letos kupilo 4 drone, se pravi 4 drone za aero škropljenje, intenzivno solate in pa en dron, ki pred tem škropljenjem gre pa preslika teren, pa potem javi podatke tem dronom, ko poškropijo odzadej in je baje iz drugih držav izredno privarčevanje pri FFS in pa pri uničevanju oziroma tlačenju tal. Vertikalno kmetijstvo bi vseeno danes izpostavil kot eno panogo, ki ima nek svoj prostor v bližnji prihodnosti. Ta prihodnost je res bližnja, zakaj to poudarjam? Ravno zaradi tega, ker se v to panogo na svetovnem nivoju vlaga ogromno sredstev, tako nacionalnih kot privatnih in to je neka panoga, ki bo v prihodnosti absolutno prednjačila in bo postavljala neki sodoben standard za intenzivno proizvodno, to moram podariti, ampak intenzivno proizvodno na način, da bo ta proizvodna imela minimalne oziroma v nekaterih primerih, zdaj eni proizvajalci že zagotavlja nične okoljske vplive. Taka pridelava hrana tudi omogoča proizvodno hrano personalizirane hrane. To bo v prihodnosti izreden trend in cenovno dostopna tudi širši populaciji. V vertikalnem kmetijstvu oziroma pri tovarne zelenjave je pa pomemben faktor tudi to, da je tako hrano mogoče proizvajati ne glede na lokacijo, kjerkoli to postavimo na našem planetu. Da pa vse te stvari normalno potekajo, pa moramo seveda uporabljati krmiljenje mikroklimatskih pogojev v rastlinjakih, tunelih, steklenjakih, tovarne zelenjave. Vse te stvari se dogajajo z enim in glavnim namenom je v bistvu manjša poraba energije, zato ker vemo, ker je v bistvu profesionalnem vrtnarstvo, pa naznačajamo tudi v kmetijstvo, izrednega pomena faktor je poraba energije. Tukaj se vidi, ali si nad rdečo ali pa pod rdečo črto, ko imamo neko optimum energije porabljeno in s tem lahko tudi potem zagotavljamo tudi kvalitetnejše pridelke. Krmiljenje mikroklimatskih pogojev nam omogoča tudi v bistvu optimalno mikroklimo v samih zaprtih prostorih, se pravi, da rastlinjak sam ve, kdaj odpre, kdaj vklopi, kaki ventilator, kateri ventilator vklopi, v katerem delu rastlinjaka in vse to nam omogoča v bistvu, da lahko na take načine, potem z takimi načini gojimo sodobne končne pridelke. Na zadnje pa se vse poveže v eno, jaz bi temu rekel, big data, ta analitika, ki se dogaja oziroma ki se bo dogajala tudi pri nas,
je pa izjemno pomembna, sestavljena pa poteka iz tega grafikona, ki je zelo enostaven v osnovi, ampak ko pa gledaš, pogledaš drugoje, je pa zadeva malo bolj zakomplicirana. Se pravi, zajem podatkov, analiza podatkov in pa prikaz podatkov nekemu končnemu uporabniku. Jaz bi tu rekel tak, ne, da v bistvu vsi neki sodobni, novi kmetijski stroji, priključki imajo že na sebi neke niti ne preveč drage računalnike in pa senzore in so hitro priklopljeni na nek internet, kjer zagotavljajo v bistvu neki zajem podatkov. Programi potem vse te podatke analizirajo, obdelujejo in jih potem mi lahko uporabljamo v preciznem kmetijstvu. Vsa ta nova kmetijska mehanizacija, kot je rečeno, in ima vgrajen neki računalnik in pa bolj ali manj GPS oziroma satelitski sprejem, ki zajema te podatke, jih pošilja v oblak v večini primerov, kjer se shranjuje in potem dela analize in zgodovinske beležke vseh opravil. Vse te opravila se in zgodovinske beležke se delajo veliko bolje, natančneje, kot pa kadarkoli prej. To ne morete verjeti, dokler teh podatkov ne vidite. Vse to se v bistvu združuje z vremenskimi kartami oziroma podatki, potem pa še pridajo podatki o pridelki, ob žetvi ali pa vegetaciji od prej omenjenega drona, mogoče ali pa iz satelita. To pa potem tem tako imenovanim big data omogoča, program omogoča, da lahko na kvadratni meter natančno izračunajo, napovejo, koliko semena, gnojila, vode naj bi določil del njive dobil oziroma potreboval za optimizacijo neke proizvodnje. In ob seveda minimalnih vložkih. Pravim, jaz sem s temi podatki lani malo več operiral na naše infrastrukturne centro in videl dejansko neverjetne stvari, kaj lahko vem pridajo pozitivne, absolutno. Zakaj sodobne tehnologije v kmetijstvu? Kot rečeno, do leta 2030 po nekih podatki bi nej bila potreba povečanja kmetijske pridelave za 40%, do leta 2050 pa celo FAO in podobni govorijo za 70%. Vsako letno imamo večje pomankanje vode, povečanje nekih vremenskih nevšečnosti, ne? Zato tudi sodobne tehnologije v kmetijstvu. Trenutna, rečemo temu, starejša tehnologija proizvodne hrane je manj stroškovno učinkovita in slabše okoljsko sprejemljiva, kar je v bistvu logično, če pogledamo na primer škropljenje ali pa navade škropljenje, pa informacije z leta 1980, pa vzamemo danes 2021, pa bomo vedeli, koliko smo v poljedelstvu, rečemo, ki je najbolj taka splošna panoga, porabili vode na hektar, pa koliko aktivnih snovi nekega škropiva smo porabili na hektar, pa koliko ga porabimo danes. Naprimer, danes imamo za en herbicid 20 gramov ob porabi vode 170 litrov na hektar. To, če bi govoril leta 1980 na neki konferenci, bi si verjetno vsi bolj ali manj smajali, da to sploh ne je možno, ampak to je danes standard. Po drugi strani, zakaj so sodobne tehnologije v kmetijstvu tako zelo pomembne? Zaradi tega, ker zagotavljajo manj fizično napornega dela in večjo transparentnost predelave, kaj je tisto, kaj zahteva tudi sodoben potrošnik, in pa ne nazadnje zelo pomemben faktor, privlačnejša, je taka panoga je bolj privlačna za mlade, te je bolj skladna z novim načinom in sodobnim načinom življenja. Nekaj še o prednosti sodobnih tehnologij. Jaz mislim, da sodobne tehnologije povečujejo trajnost vodik v kmetijski panogi, povečujejo produktivnost, povečujejo varovanje okolja in biotske raznolikosti, prispevajo k oblažitvi podnebnih sprememb, povečujejo ponovne rabe vode in ostalih resursov v kmetijstvu, kaj je izrednega pomena, mogoče se danes še tega ne zavedamo. Tako, pridelava cenejše, varnejše in pa personalne hrane ter pa transparentnejši predelovalni procesi. Se pravi, uporabnik bo v bistvu lahko tej tehnologiji, ob uporabi sodobne tehnologije video v stvari, ki drugače ne more. Jaz sem vseeno zapisal nekaj predlogov, z katerimi bi mogoče po moji oceni lahko povečali implementacijo sodobnih tehnologij v kmetijsko panogo. Osebno mislim, da bi mogli slediti mogoče razvitejši evropski država na področju javnih razpisov in spodbujati nakup sodobne opreme priključkov in ne osnovno nabavo kmetijske
mehanizacijo. Se pravi, to mislim konkretno tako, če gremo na en primer, da se spodbuja nakup nekega sodobnega dela, rečemo, če gremo na mulčer, da se ne financira nakup samo mulčera in to je to, ampak se financira eksplicitno neka robotska roka na mulčero, ali odmikalec, ali tiste stvari. Ne? In na tak način v bistvu spodbudiš tudi tiste, ki uporabljajo te stvari, da pri nakupu nove opreme probajo nakupiti sodobno opremo. Da se spostavijo neki digitalni razvojni poskusniški oddelki na inštitutih in pa na fakultetah. Tukaj mislim predvsem na to, da mi moramo iti v digitalne vsebine. Mi smo še vseeno, tudi mi na inštitutu, zelo togi, kaj se tega tiče in po mojem je raziskava enako pomembna, če mi raziskujemo neko aplikacijo, naredimo tri variante in potem uporabniku damo rezultate, katera aplikacija je primerna oziroma katera ima katere pozitivne in negativne lastnosti. To je enako pomembno kot pa ocenjevanje koruznih hibridov. Povečanje učenja sodobnih kmetijskih vsebin in praks v bistvu v srednjih šolah in pa na fakultetah, se spravi, da bi tukaj mogli malo posodobiti te naše obstoječe sisteme. In pa ne nazadnje, moram poudariti, da bi pri novih sodobnih tehnologijah se vse dogaja izredno hitro, sploh v tem času, ko je to je noro. Jaz razumem, da zakonodaja je taka, kot je in je vredo in je bila taka, je pa problem, da zakonodaja v nekaterih primerih ne sledi sodobnim tehnologijam. To je razumljivo. Malo manj pa je razumljivo, da se zakonodaja zelo počasi premika na nekaterih področjih, konkretno mislim na aeroškropljenje. Tukaj bi mogli na nek način te stvari probati pospešiti z namenom, da se v bistvu omogoči implementacija tudi oficialno uradno po uporabi teh sodobnih tehnologij. Se pravi, danes mi z droni ne moremo v Sloveniji škropiti ali pa izvajati nekih teh naprednih operacij. Ne? Absolutno moramo slediti sodobnim državam pri povečanju financiranja sodobnih raziskav v kmetijstvu na vseh področjih fakultetnih, inštitutskih, srednješolskih. In pa mogoče, jaz sem malo pregledal, ko se pripravilo na to prezentacijo tudi drugot, kako to imajo in v večini držav, kjer so pred nami z temi nekimi novodobnimi sistemi, imajo spostavljene neke agrobiznis klube, ki pomagajo profesionalcem pri ključnih sodobnih poslovno in pa tehničnih rešitvah. Se pravi, so na nek stiščišče stvari. Pri nas vse te šest stvari se premika, se dogaja nekaj, tak da upam, da bo ta razvoj tudi na tem področju šel kar naprej. Dodal se še en slajd, AGT skupnost 2021, tu se vidi, v bistvu to je čist up to date slajd, da je se s tem za novodobno kmetijsko pridelavo, proizvodno, kakorkoli hočete jo poimenovati, na svetu okvarja, ampak to intenzivno okvarja, služi na ta način, zaposluje na ta način več kot 1300 podjetij. Se pravi, sodobna kmetijska panoga ni nekaj, kar bi bila neka vizija ali pa nekaj, to je nekaj, kar se danes odvija, kaj se dogaja in se gradi na tem na vseh področjih in pritiski vlaganja so neverjetni in hitrost, pri kateri se to vse odvija, je neverjetna in če bomo tukaj zaspali, se nam pač nažalost slabo piše. Jaz bi na tej točki nekako končal, upam, da se v tem času vsaj malo povzel tisto pomembno, a osebno mislim, da so sodobne tehnologije trajna prihodnost, je pa res, da pa tukaj rabimo ogromno novega znanja, ogromno neke nove opreme, ogromno nekih usklajevanj, ki jih nismo navajeni ali pa sprememb v glavi, v razmišljanju,
in tudi sodelovanje interdisciplinarnega, sodelovanja z drugim panegom. Agronomi smo absolutno premali tukaj in pa premalo rabimo informatike, rabimo vse druge stvari, strojnike, še bolj kot pa prej, da se združimo in da povlečemo ta voz naprej, če hočemo, da bomo naredili korak z časom, zato ker težko, da bomo karkoli parirali na katerih področjih. Doktor Gerič, absolutno ste nas zdramili zdajle, absolutno, ne skrbte, noben ne bo zaspal. No, ja. Res, hvala za nebroj izzivov, hvala za vse predloge, jaz mislim, da bomo o njih še imeli kar veliko priložnosti in razpravljati in pisati in dejansko potem stvari skupaj, kar ste poudarili. Hvala za ta poudarek, da moramo sodelovati, da moramo znanja povezovati, se povezovati v inštitucije med seboj, ker tako se stvari resnično lahko hitreje premikajo. Vprašanje že dežujejo, tako da vam ne bo treba dežnika odpreti, bomo vsaj na dve odgovorili, potem pa poskrbeli, da nadaljuje z novo vznemirljivo temo, kako sfinancirati vse to, kar ste, na kar ste vi opozorili, bo govoril o finančnih virih gospod minister. Dve vprašanji, če se le da skušate odgovoriti jedrnato, čeprav so vprašanja dokaj široka, katere nove tehnologije v Sloveniji najbolj pogrešate? Dobro veste, kjere že funkcionirajo, kjere pa ta trenutek recimo najbolj pogrešate, da bi bilo res, da bi bilo res učinkovito v kmetijstvo. No, široko vprašanje, ampak ja, verjamem, da veste nišno odgovoriti. To je zelo široko vprašanje. No. Zdaj, na poljedelskem delu bi rekel, da pogreša mogoče te osnovne, pa niti ne več tako nove tehnologije, povečanja GPS-a. GPS je nekaj, uporaba GPS-a je nekaj takega, ko je, rečemo, korak v novo tehnologijo, potem pa vsi podporni sistemi, ki temu sledijo. Ampak tako sem rekel, tudi sodobna analiza zemlje kot nekaj osnovna, vsi vemo, kaj se s kmetijstvom ukvarjamo, da je zemlja in analitika zemlje osnova, na kateri se potem gradi. Pri vrtnarstvu bi rekel, da pogrešam absolutno več sodobnih rastlinjakov, več tudi slovenskega znanja tukaj. Tukaj smo zelo bosi na sodobnem vrtnarski pridelavi, ne nazadnje pa na splošno pogrešam, pa si želim več robotizacije, ker robotizacija, kot rečeno, je primerna za več ljudi in ne boste verjeli v večini člankov novih, robotizacijo zdaj pospešeno uporabljajo ekološki kmetje. Zato, kar jim olajšuje delo na tak način, kot si ga oni predstavljajo, kako filozofijo imajo oni, se pravi, brez uporabe nekih pesticidov, oziroma zmanjšane uporabe. Sami ste zelo lepo opozorili na izjemen pomen podatkov, če jih daš seveda ne samo pravilno zbirati, ampak tudi pravilno uporabljati. Kje se vam zdi, da smo na tem področju digitalizacije oziroma big data v kmetijstvu? Ja, prvo digitalizacija je en taki popačen, po mojem mnenju popačen izraz, ki je preveč splošen, ampak pri zajemu podatkov smo na katerih področjih zelo dobri. Naprimer, govedoreja, smo relativno v redu, imamo neke predikcije, po drugi strani pa nimamo povezanih laboratorijev, ki izvajajo analizo zemlje, da bi to lahko šlo vsaj digitalno od kmeta do kmeta in pa da bi centralno sprejemali te podatke in potem na rečmo nekem širšem državnem nivoju delali analize, predikcije za naprej, kaj se dogaja, kje smo za zemljo, za zemljišče. Tako da tu na tem zajemu podatku smo, mislim, mi kot država zelo odzade. Kaj pa je mogoče strah ali pa kakorkoli, je pa to, da vsa te nova podjetja, mislim nova podjetja, kmetijska podjetja, pa ki imajo inštalirane te senzore na svojih kmetijskih mehanizacij in pa strojih, pa te podatke imajo. Imajo v naši državi, imajo v drugih državi in jih obdelujejo tudi. Ne? In ko bojo imeli dovolj podatkov, bojo nehote lahko tudi neke politike, tako ali drugače, v bistvu nam vrinili, da sploh ne bomo vedeli. No. Glavno, ne morete si zamišljati, kaka moč je lahko v teh podatkih. No.
Pa zdaj to se približno v Evropi regulira, drugod po svetu je to čist open, ampak še vseeno mislim, da za temi zajemi podatkov, ja, noro, kaj se dogaja. Super. Doktor Gerešek, iskrena hvala, res, jaz imam puls dvignen na 160, pa skozi sedim. Tako da meni ste dvigali adrenalin, veselim se nadaljnega dela, veselim se nadaljnih premikov na področju kmetijstva in sem prepričana, da tudi gospod minister, dr. Jože Podgoršek, da vam je malo dvigala tale predstavitev ritem srca vam je, ne? Se vidim, kako kimate, to je super, to je super. Moram reči, da sem vesela, da ste se nam pridružili celotna ekipa agrobiznisa in vsi današnji sogovorci so zelo veseli in smo zelo počaščeni, da ste z nami. Verjamem, da dva dneva, ki ste jih preživeli v Bruslju pri oblikovanju skupne evropske politike, da sta bila dobra in da bomo prihodne dneve brali dobre novice tudi za slovenskega kmeta, za slovensko kmetijstvo, se pravi za industrijo oziroma področje, za katero smo že ugotovili, da je visoko tehnološko, kar se svoje prihodnosti tiče. Zdaj bomo pa zelo veseli vaših pojasnil, kje se vse skrivajo in kako so velike denarnice, v katere bomo lahko posegali in spodbujali naš razvoj v vseh segmentih, kar se tiče ponudnikov in kar se tiče uporabnikov high-teka na agrobiz področju. Hvala. Dobar večer, se slišimo? Ja. Se slišimo. Bom poskušal še naložiti tole predstavitev. Vidimo? Ja, odlično. Je PowerPoint, se vidimo, ne? Tako. Evo, in lep dobro večer tudi v mojem imenu. Bilo zaseljen sem z vami kot vedno do sedaj. Mislim, da to prvič v funkciji ministra, prej pa zaseljen v funkciji državnega sekretarja. Vse te razprave, ki tečejo in ki bodo še tekli nocoj, so zagotovo razprave v pravo smer. Kajti, razvoj kmetijstva je nedvomno, oziroma, če pogledamo zadnjih nekaj desetletij, je kmetijstvo doživelo izjemen razvoj, izjemen napredek. Vendar se bojim, da je pred nami še verjetno napredek po pomen po napredku kmetijstva s še večjo hitrostjo, kot se to dogajalo v zadnjih desetletjih. K temu nasilijo nedvomno tudi nekatere strategije, pa mi dovolite morda nekaj bruseljskih novic, ne? Da se začne na tem delu. K temu nas nedvomno silijo tudi nekatere nove strategije Evropske unije, od vil do vilic, biodiverziteta in pa zeleni dogovor, ki so postavile Evropo in države članice pred resne izzive. To, da moramo v naslednjih desetih letih razpoloviti rabo fitofarmacevtskih sredstev, razpoloviti rabo antibiotikov, zmanjšati delež gnojil za 20%, povečati delež ekoloških površin na 25% zemljišč v Evropski uniji. Od vseh teh je še zadnji morda najlažje dosegljiv. Z vsemi temi cilji sem prepričan, da se bodo morali najprej se jih lotiti reševati, predvsem raziskovalci. Prepričan sem, da za doseganje teh ciljev nimamo razvitih tehnologij v tem trenutku. Pa moramo reči, da je Slovenija tukaj dokaj dobra. Ne? Smo kljub temu, da zaostajamo po cilju za doseganje ekoloških zemljišč, smo še vedno boljši kot povprečje Evropske unije. Z 10% zemljišč v Republiki Sloveniji, ki so v ekološki rabi. Pri rabi antibiotikov smo zagotovo mnogo boljši kot naše sosednje države. Za faktor 6-7-krat manj antibiotikov na enako enoto prirasta porabimo v Sloveniji kot v sosednjih državah. Smo v skupini skandinavskih držav, ki imajo bistveno, torej v skupini tistih štirih držav, kjer smo daleč pod povprečjem Evropske unije, kar se tiče rabe antibiotikov in to na pravi strani, najmanjih porabimo v Evropi. Ker pomeni, da je tudi dosedanje delo v Sloveniji in tudi vodenje kmetijske politike dokaj uspešno. Pri antibiotikih se upam trditi, da gre mehna raba antibiotikov predvsem na račun visokega standarda dobrobiti živali. Da se še nismo ustavili in tudi v naslednjem programskem obdobju bomo nadaljevali z novimi spodbudami za še boljšo uvedbo tehnologij za dobrobit naših rejnih živali. Torej,
Na tem raziskovalnem delu nas kot Evropo čaka nedvomno izjemen razvoj in tudi vlaganje sredstev in tako naprej. Zdaj na našem ministrstvu smo zelo ponosni, da smo že uspeli, tudi za časa mojega, da je že 5-mesečnega mandata, ampak vseeno kratkega, v funkciji ministra, da smo uspeli v tem času že in čez vlado in državni spor in je že zakon tudi objavljen v uradnem listu in začne veljati, mislim, da čez 2 dni, zakon o zagotavljanju zemljišč za poenostavljam raziskovalne in izobraževalne inštitucije. To bo pomembna podlaga, kar nam je tudi prej v razpravi v svojem nagovoru omenil gospod dr. Geremšek, da je potrebno tudi inštitucije znanja okrepiti, zato da bodo lahko izvajali to svojo osnovno dejavnost, torej raziskovalno dejavnost za uvajanje novih tehnologij in razvoj novih tehnologij. Iz programa razvoja podeželja bomo tem inštitucijam seveda, kot smo že tudi do sedaj, tudi bodoče pomagali pri posodobitvi, torej da bodo lahko sledili novim tehnologijam. Računamo pa, da bo tudi njihovo resorno ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport poskrbelo za ustrezno posodobitev teh inštitucij, tako raziskovalnih kot izobraževalnih, da bodo pripravljene na te nove izzive. Bom se še za enim stavkom navezal tudi na dr. Geremška in sicer govorimo tudi o analitiki tal. Včeraj na seji vlade smo potrdili spremembo zakona o kmetijstvu, ki med drugim, ne bom ostalega našteval, uvaja tudi obvezo Republike Slovenije do analitike tal. Prvi zaradi potrebe ponora CO2-ja, govorimo o LULUCF-ju, in drugič zaradi tega, ker tudi Republika Slovenija želi spremljati lastnosti in kvaliteto tal, mehanske, kemične lastnosti. V ta namen bomo podelili tudi javno službo in pa postavili sistem, na katerih kmetije bo potrebno gnojenje vedno ročne podlage analize tal. In te analize, te rezultate analiz z kvaliteto, torej z jasnim izhodiščem kvalitete tal, za te rezultate pripravljamo tudi osnovno platformo, da bomo lahko te podatke zbirali in počasi dobili široko sliko o kvaliteti zemljišč v naši državi. Novo programsko obdobje, ki je pred nami, bo izjemno zahtevno. Mislim, da se vsi zavedamo tega. Zahtevno zaradi novih strategij, novih velikih pričakovanj evropskih davkoplačevalcev, kjer smo tudi mi, Slovenci, predvsem z vidika okoljskih vsebin, trajnostne rabe, prilagajanje na podnebne spremembe. Torej, iz tega, bomo rekli, ne čisto klasičnega kmetijskega dela, pa vendar je posredno pa zagotovo klasičnega kmetijskega dela. Kdo, če ne mi kmetici, si ne želimo imeti kvalitetnega okolja, kjer pridelujemo hrano, kjer bo ta hrana lahko kvalitetna, predvsem pa varna za potrošnike. Kdo, če ne mi se ne želimo prilagajanje na podnebne spremembe z ukrepi in investicijami, da bomo lahko stabilizirali kmetijsko pridelavo, kjer smo v Sloveniji zelo šibki. Gospod Geremšek je že govoril o gozdnjakih, jaz bi dal še teže proti toči, namakalne sisteme proti pozebno zaščito. Kot kaže, nam bo letošnje leto zaenkrat milostno pri pozebah, zima nam dela uslugo in te nizke temperature, ampak ne, poznamo pa kar nekaj zadnjih let, kjer smo imeli tudi zadnje leto, kar precej težav s pozebami. In še prej 2 katastrofalni leti zaporednih, ko sem govoril o 2 zaporednih skoraj 100-letnih pozebah. Kar pomeni, da smo tukaj postali tudi v Sloveniji ranjivi. Zdaj v Bruslju smo v teh dneh tudi usklajevali stališča ministrov Evropske unije, pristojnih za kmetijstvo, glede novega programskega obdobja, pa ne bi teh podrobnosti, ker to je predvsem namenjeno bilo tem pogajanjem proti komisiji in proti Evropskemu parlamentu, ki ga vodi zdaj Portugalska. Mi si želimo, da se zadeva zaključi. V nasprotnem primeru bomo seveda mi s tem delom morali nadaljevati. Dovolite mi samo še par misli, potem se bo resilo to moje predstavitve. Glede finančnega dela novega programskega obdobja. Vsakdo od nas danes na tem dogodku vašem sem prepričan, da ima že v glavi, da zajeli za celotno 1,8 milijarde sredstev, kot bi bomo dobili. Od tega moramo vedeti vsi naprej, 900 milijonov gre za neposredna plačila, z vsemi svojimi pravili, kar jih tukaj imamo, kar pomeni, to ni klasičen investicijski denar, ampak je investicijski denar tistih 700 milijonov za novo programsko obdobje,
ki je na drugem stebru, na programu razvoja podeželja. Ob dejstvu, da je ta drugi stebr že ponovno naprej določen, koliko mora iti za okoljsko vsebino, saj 30%, koliko mora iti za mlade kmete, za območje z omejenimi dejavniki, ne bom našteval naprej. Skratka, tudi ta drug del je na koncu, ko pogledamo, koliko imamo dejansko investicijskega denarja za novo programsko obdobje, ki ni vezan na že predhodne kalupe Evropske unije, ne, ugotavljamo, da nam tega denarja zelo malo začne zmanjkovati. Da ga je manj kot 200 milijonov za celo programsko obdobje, ker res pa je, da tudi v okoljskih tistih sredstvih bomo lahko pokrivali prilagajanje na podnebne spremembe, nove tehnologije za tarjev, skratka, za bolj učinkovito okoljsko spremljivo kmetovanje, ampak vseeno, ta sredstva so zelo omejena. Ko govorimo o neposrednih plačilih in pomočeh sektorskih in tako naprej, ne, s komorkoli se pogovarjamo v Sloveniji, ima že praktično razdelitev narejen, zato sem začel prej na tem nivoju. Če se pogovarjamo s kmeti, ne, gorskimi in tako naprej kmetijami, potem bi si želeli čim več denarja vanj. Sadjarji, vinogradniki, ekološki kmetje, še imali nič narobe. To naštevam samo zato, živnorejske kmetije, da nam ne bom našteval, kam toga pozabil. Torej, vsaka skupina se želi čim več denarja v svojem programu za novo programsko obdobje, s čimer ni nič narobe, ampak moramo pa vedeti nekaj. Ne? Želja imamo za 18 milijard, sredstvo pa 1,8 milijarde. Karikirano govorim o tistih 18 milijardek, pa nisem daleč od resnice. In zato bo treba na koncu najti tiste ukrepe, ki bodo najbolj učinkoviti. In kot tudi sam govorim z našimi deležniki, ni več vprašanje, koliko bo kdo dobil, ampak je bolj ključno vprašanje, kaj bo sektor s tistimi sredstvi, ki jih bo dobil, dejansko naredil. Nam nič ne pomaga, da smo v tem trenutku med državami članicami ena od tistih, ki najbolje črtamo obstoječe programsko, črpamo sredstva obstoječega programskega obdobja. Če nam pa računsko sodišče, ravno tako ta tako imenovan CRP projekt, ki so ga pripravljali naši slovenski agrarni ekonomisti in so presojali učinke obstoječih investicij, investicijskih spodbud, govorijo, da nismo dosegli zastavljenih ciljev. Torej, denar bomo počrpali, rezultatov pa ne bomo imeli. Razen počrpanega denarja. Ne posplošujem. So nekateri izjemno dobri ukrepi, ki so dali zelo dobre učinke, imamo pa še mrsikje veliko rezerv. V naslednjem programskem obdobju ni več vprašanje, ali nas bo Evropa sredi programskega obdobja spremljala. Nas bo. Vprašanje je samo, ali nas bo vsako leto ali vsako drugo leto. In bo spremljala učinke naših intervencij. In ukolikor jih ne bomo dosegali po predstavljenih mejnikih, tvegamo zmanjševanje sredstv. Torej, zato je bolj pomembno, kot to, koliko bo kdo dobil, je ključno vprašanje, kaj bomo s temi sredstvi naredili. Katere cilje bomo sledili in kako bomo do teh ciljev prišli. Dejstvo je, da je pred nami že kmalo kar nekaj javnih razpisov in verjamem, da bomo zdaj vsi zelo zašpičali svojo ušesa, ker nam boste povedali, kaj vse bo na voljo. Tako je. Zdaj v tem trenutku ta uvodni del sem dal zato, da bomo razumeli, kaj nas čaka v novem programskem obdobju. Da bomo vsi skupaj pripravljeni tudi na usklajevanje, na iskanje kompromisnih vsebin na koncu, kar se bomo mogli tudi mi na koncu uskladiti. Mislim, da tega ne rabim niti razlagati, bom šel malo hitreje, če samo predstavitev, zaradi uvoda pa morda še potem večkrat zaključil. Torej, nove tehnologije, mislim, da je gospod Gernošek bil odličen, moj predhodnik, ne rabim tega niti ponavljati. Bi pa ponovil, morda pri tem slajdu bi samo ponovil to, kar sem prej že omenil. Potrebe po novih tehnologijah v kmetijstvu nam nalagajo nove strategije Evropske unije. Vindovilici in tako naprej. In ko bomo mi delali strateški načrt, ko ga bo presojala Evropska komisija, vkolikor tem strategijam ne bomo sledili skladno z zastavljenimi cilji, mi našega strateškega načrta ne bomo spravili čez komisijo. Kar pomeni, nam nič ne pomaga, če bomo na koncu trmo se ustrajali pri nekaterih odločitvah, ki ne sledijo tem strategijam, ker to pomeni samo, da ne bomo imeli strateškega načrta potrjenega in ne bomo imeli sredstva. Ne? Torej,
nas čaka tukaj dovolj široka mera razumevanja vseh nas, ki bomo sodelovali pri pripravi strateškega načrta, pri razdelitvi sredstev, predvsem pa pri iskanju ciljev in rezultatov vseh intervencij ali finančnih ukrepov, ki bomo v novogodanskem obdobju imeli. Torej, nove tehnologije so nedvomno dejstvo. Razvoj, prenos znanja in tako naprej. Potrebe po novih tehnologijah se kažejo vse posod. Vse posod. Ponovno ne bom našteval, ker je bo gospod dr. Geromšek zelo dobro. Bi pa omenil samo eno zadevo. Potrebo po digitalizaciji. Zdaj se naj bi ukvarjal s tem, je to ponesrečen ali posrečen izraz, ni to zame niti to pomembno. Mi se dosedimo, kaj pomeni digitalizacija. Mi smo v okviru NextGena, torej sklada za obnovo in razvoj, ki je zdaj že na evropskem parketu, ki je Republika Slovenija že poslala v presojo, vključili v ta program tudi digitalizacijo v kmetijstvu. Slabih 30 milijonov evrov bomo namenili temu delu. To je ta del, ki ga bomo morali počrpati praktično v nekaj letih. Torej, tukaj gre za projekte, gre za podatkovne baze, gre za vse povezljivosti, tudi z okoljskimi učinki, torej, tudi z ministrstvom za okolje, glede habitatov, ohranjanje narave in vseh teh zadev. Agencije za kmetijske trge, inšpektorata, gozdarskih sredin, skratka, to bo en vredno največjih projektov našega ministrstva v naslednjih dveh letih. Si upam trditi. In ga moramo narediti tudi zato, da bodo imeli na koncu od te digitalizacije koristi praktično čisto vsi. Tako kmetje, ki bodo imeli v končni fazi nek posnetek stanj, kot vsi odločevalci, inšpekcije do nazadnje, agencije za kmetijske trge, za hitrejše delo, učinkovitejše delo, za manj papirologije, manj administracije, skratka, mi res računamo, da bo ta administracija prinesla konkreten primer. In omenim, kot sem že omenil, s temi 28 milijoni pa pol predvidenih sredstev za ta namen je šla digitalizacija že v te Evropi. Torej, Slovenija se je že odločila, da to vključujemo noter, digitalizacijo v kmetijstvu, gozdarstvu, če govorimo o kmetijstvu, imamo mislih najširši del na vključno gozdarstvo, je zadeva že šla proti Evropski uniji. Nove tehnologije Slovenija že v tem trenutku podpira preko programa razvoja podeželja. Mrsi kakšen robot za možo, tako naprej je bil kupljen. Sistemi spremljanja agrometeoroloških podatkov in tako naprej. Skupaj z Agencijo za okolje tudi izjemno dobro sodelujemo v pripravi tako imenovanih modelov za namakanje kmetijskih rastlin, za enostavno uporabo za uporabnike, torej za kmete. Modeli zelo res postajajo dosegljivi in razumljivi. Zdaj ne bom rekel, da ravno čisto enostavni, ker vseeno ti procesi niso tako enostavni, da bi kar pri tem pisali, kaj moš crta, ampak postajajo zelo uporabniku prijazni. Torej, gremo mi vedno korakoma naprej. Pustimo, da ne bom govoril o investicijah, ki jih tudi v našem ministrstvu vlaga v namakalne sisteme in tako naprej. Ampak v tej smeri gremo skupaj z ostalimi ministrstvi. Če želimo nove tehnologije pripeljati na podeželje in če želimo digitalizacijo pripeljati do kmetij, moramo poskrbeti seveda za osnovno platformo. To je široko poslovni internet. Mi imamo v Sloveniji še vedno sive lise in smo ena od redkih, ali bele lise, in smo ena od redkih držav Evropske unije, ki široko poslovni internet pripelje na podeželje iz programa razvoja podeželja, iz sredstev SKP-ja. Večina, skoraj vse države Evropske unije to počnejo iz kohezijskih sredstev oziroma iz nacionalnih proračunov. Ker pa je bila to res ena od pomembnih zahtev že v vstopu v to programsko obdobje Evropske unije, ker smo vendar imamo v Sloveniji še vedno preveč teh belih lis, seveda bomo morali zagotovo tudi v naslednjem programskem obdobju poskrbeti tudi za investicije v ta del. Torej, da bojo imeli kmetije sploh osnovni pogoj. Zdaj, kar se tiče novega obstoječega programskega obdobja, imamo tukaj naštete, kateri ukrepi so tisti, ki nalagajo sredstva in tako naprej. Ne bom bral. Ti pa povedal nekaj drugega. V tem trenutku smo v tako imenovanju tranzicijskem obdobju.
ker formalno se je novo programsko obdobje že začelo, s prvim prvim. Ne. Tranzicijsko obdobje bo trajalo 2 leta. Pa ne zaradi Republike Slovenije, ker smo mislili, da smo ponovno eno od držav članic, ki smo tudi pri strateškem načrtu delali najbolj na zalogo, kljub nejasnim izhodiščem, še vedno potekajo pogajanja na nivoju EU-ja, svet, parlament, komisija. Ne. Mi pa že delamo strateški načrt, verjetno ga bomo mogli malo popravljati, ampak se ni, ni to tako pomembno, pomembno, da mi peljemo razprave z našimi deležniki, zato prehitevamo. In v tem tranzicijskem obdobju, ne, torej teh 2 letih, nam tudi Evropa po starih, zdajšnjih merilih omogoča rabo denarja bodočega programskega obdobja. In sredstvo za, mi ocenjujemo, da imamo sredstvo dovolj, da ne bomo prekinjali v tem prehodnem obdobju investicijskega cikla. Da ne bomo prekinjali. Sredstvo je načeloma dovolj na razpolago. En delček bomo dobili tudi iz sklada za obnovo in razvoj. Dobili smo dodatna sredstva iz programa razvoja podeželja za prilagajanje kmetijstva na takšne krize, kot je sedaj COVID, na povečanje odpornosti kmetijstva. Torej, načeloma bo sredstvo dovolj. Pustimo milijone. Z 10. spremembo programa razvoja podeželja bomo ponovno presojali, kje so tisti ukrepi, kjer je povpraševanje največje in bomo tam denar naložili, tudi iz tega tranzicijskega denarja in vseh teh, kot sem že rekel, NextGena in pa iz dodatnih sredstv programa razvoja podeželja za povečanje odpornosti. Skratka, nimamo težavo v tem, da bi denar zmanjkovalo. Zato bodo razpisi bolj kot ne tekli naprej. V tem trenutku še po starih krogih. Od 1.1. naprej po novih krogih. 1.1.2023 naprej pa po novih pravilih. Ja, že dolg dan je. Ja, ja res. Ne, nič kudja. Moram biti izredno vesel, da smo tudi preko ukrepa sodelovanje, preko EIP-jo, preko teh projektov EIP prišli do marsikakšne praktične rešitve, ki smo jo zelo dobro prenesli na kmetijsko gospodarstvo. In ti projekti EIP bodo zagotovo pomemben dejavnik tudi bodočega programskega obdobja. Pa ne zato, ker bi hotel samo razvijati neke nove projekte Evropskega inovativnega partnerstva, ampak računamo na to, da bodo ta partnerstva, ki bodo nastala preko teh spodbud, postala trajna partnerstva. Ne več samo tistih 36 mesecev v okviru nekih spodbud, ampak bo to trajna partnerstva za izmenjavo izkušenj, prenos znanja in tako naprej. In tudi evropski ti projekti, tudi slovenski kažejo, ti, ki so se začeli, da se v teh projektih praviloma rojevajo res dobra partnerstva, ki bodo trajna, tudi ko bo teh finančnih spodbud z tega našega zornega kota v tem trenutku konec, bomo delali na tem zadevi naprej. Ne? Kot sem že omenil, v izvajanju imamo 41 teh projektov, med njimi tudi z področja naprednih tehnologij, spremljanja namakanja, biotehnička fakulteta mimo glede tega dela in ne bom našteval, ker bomo zikrati spustili, ne? Pa hranila v tleh, pa skratka, so projekti, pri katerih, ko govorimo o prenosu znanja, ti projekti Evropskega inovativnega partnerstva, so namenjeni predvsem inovativnim v prenosu znanja, ne toliko razvoju, ampak jaz osebno menim, da pri tudi razvoju, pri količini kvalitetnega znanja v Sloveniji ne rabimo zadeva. Ga imamo veliko. Sam prenes ga moramo kvalitetno na kmetijske gospodarstvo. In to temu so namenjeni temu. Ok, lider sredstva, CLLD oziroma ukrepi, ki jih vodimo preko lokalnih akcijskih skupin, so ravno tako pomemben vir sredstev za uvajanje novih tehnologij. Pametni vasi bodo pomemben dejavnik našega bodočega razvoja, pa če to hočemo ali nočemo. Ne, digitalne rešitve za izzive podeželja. Ne, če smo zelo iskreni, do novih tehnoloških pristopov k logistiki prodaje hrane. Ne. Tale naša epidemija nas je posedla pred računalnike in tam ne da samo, da imamo konferenco, tudi kupujemo preko računalnika. Ne. Praktično, In kupujemo tudi najzahtevnejše kmetijske prehranske izdelke. Ne? In tukaj nas čakajo resni izzivi, kako zagotavljati hladne verige pri sprednjem naročanju končnih potrošnikov. Ni problem biznis to biznis, problem je pri od trgovine do doma pripeljati varno tist šnicel, pa jogurt, tako naprej do hranja s hladno verigo, ki so vključive na te zadeve. Torej, tukaj nas čakajo nedvomno veliki izzivi. In bomo tudi mi v tem delu spodbujali to zadevo naprej. O tem, o spodbudah v prehodnem obdobju sem že govoril, skratka, zadeva bo nedvomno tekla naprej. Pomemben korak na področju kmetijstva je tudi krožno gospodarstvo. Iz dveh zornih kotov.
Prvič, ponovno uporaba tistih surovin stranskih proizvodov in tako naprej, iz primarne proizvodnje in pa, kar je še pomembnejše, z bistveno zmanjšanje zavržkov hrane. Če bomo znali, ker vemo, ne, en del zavržkov hrane je tistih, ki niso užitni, ne, to ko krompirjo lupno, ti svržemo stran, če znamo pa iz tega nekaj drugega narediti, to pa naredi krožno obliko krožnega gospodarstva. Ne. Imamo pa, mi si pa želimo predvsem zmanjšati tist užiten del hrane. Užiten, tist, ki je primeren za uporabo in tako naprej. In menimo, da bi preko novih tehnologij, krožnega gospodarstva, tudi novih inovativnih pristopov na področju živilsko-predelovalne industrije lahko spodbudili, da bi te nove, da bi te zavržke spravili v produkte, ki so zelo pomembni, oziroma ki so uporabni tudi za končnega potrošnika. Do energetike in tako naprej. Ok. Nedvomno bodo spodbude za uvajanje novih tehnologij tudi v strateškem načrtu. Tle ni umika. Želimo ga podpreti, kvalitetno podpreti te sheme v novem strateškem načrtu, ker pa še nismo tako daleč, da bi govorili konkretno o sredstvih. Danes mi govorite, da ne govorimo o sredstvih. Povedal pa bomo, katerih specifičnih ciljih pa vključujemo te intervencije. V specifičnem cilju 2, ko govorimo o povečanju konkurenčnosti. V specifičnem cilju 4, ko govorimo o podnebnih spremembah. 5, varovanje naravnih virov. 6, biotska raznovrstnost. Kakor tudi skozi horizontalne vsebine, ko govorimo o intervencijah sodelovanja, izobraževanja, raziskovanja. Torej, te vsebine novih spodbud za uvajanje novih tehnologij bomo zagotovo nastavljali preko že omenjenih intervencij, pripoživ omenjenih specifičnih ciljev. Dodatno moram še enega, ki je tudi za slovensko kmetijstvo vključen. Nove tehnologije, inovativne tehnologije, digitalizacijo bomo mi lahko na kmetijska gospodarska prenesli praktično, ko smo iskreni, bolj kot ne pod enim pogojem. Mene ni strah razvoja teh tehnologij. Mene ni strah uvajanja digitalizacije, razvoja digitalnih platform in tako naprej. Strah me je, da te tehnologije naše slovenske kmetije ne bodo uporabljale v vsem tem obsegu in v vsem doprinosom, ki bodo to omogočene. Zakaj? Zato, ker razmišljamo še več konzervativno, smo ne prilagojeni za to, kaj se vam zdi? Zato, ker imamo zelo, želimo si ne pomladiti sektor. Govorim o povprečni starosti nosilcev kmetijskih gospodarstv. 57 let in več. Ne? Tako. Ampak verjeti je, da s posodobitvami kmetij bo tudi za mlade bolj zanimivo delo na kmetiji. Ne? Verjetno je tukaj za nek komplementaren sodelujoč odnos. Več ko bo mladih, intenzivneje bomo prenašali nove tehnologije in bolj ko bomo imeli nove tehnologije razvite, več mladih se bo odločilo za kmetovanje, ker bo kmetovanje postalo posel. To je ta naš ključen izziv, ki ga imamo pred sabo, kako kmetijstvo narediti posel. Tako, kar je pravzaprav tudi edino prav, ne? Seveda. Čim bolj podjetno. Absolutno. In ključen izziv pri tem našem kmetijstvu je seveda tudi velikost kmetijskih gospodarstva. Ne moremo mimo dejstva, da imamo zadrego pri poprečni velikosti. Imamo 7 hektarov na poprečno kmetijsko gospodarstvo. Zato moramo verjetno, bomo morali preko Lidl, ki sem že prej govoril, sredstev in inovacij pametnih, ne samo vsi, ampak bi rekel, kar mikroregij, pa ko smo zdaj regija, pa v moči, lokacijski, bomo morali verjetno pristopiti na regijski način. Kajti iz novega programskega obdobja niti zdaj ni dovolj sredstvo, da bi mi pomagali ohraniti vsako kmetijo zgolj z intervencijami finančnimi za vsako kmetijo. Mi moramo, zdaj konkretno govorim, na območju Bovškega, Tolminskega smo že imeli konkreten razgovor, tako z mlekarno Planika, kot zadrugo Tolmin, kot 4 občinami, predstavnikom in direktorico lokalne akcijske skupine na tistem območju, ker želimo narediti na tistem območju prvo ekološko regijo. Ne, mi. Narazvili ga bojo lokalni deli, z vso našo podporo. Tako finančno, sredinsko, strukturno in tako naprej. In tukaj res mislimo zelo, zelo resno pri tem delu in zakaj želimo tam razviti nekaj takšno regijo. Kot primer dobre prakse, zelo dobro, zelo dobri so in učinkoviti, že sedaj jim tam cena mleka ni padla pod 35 centov in bika še vedno kupujejo po več kot 3,5 evra. In tam se kmetije ne zaraščajo, se ne opuščajo,
pa kljub temu, da so najstrožji pogoji za kmetovanje, hribi, kratka vegetacija, nizke temperature, ne, vse to, kar imajo tam zraven. Zakaj ne? Zato, ker se še vedno kmetijstvo enostavno splača. Imajo tudi mladi še vedno interes, pa čeprav ima samo 5 krav, pa 7 bikov, ni pomembno, morda pa za morje zasluži. Ne? Ker se enostavno splača. Splača se pa zato, ker je celoten koncept temu primerno prilagojen. Ne zaradi naših intervencij, ampak zato, ker mleko dobro prodajo, ker meso dobro prodajo, ker ima zadruga dobro verigo do končnega potrošnika in to je tisto, kar imamo mi v takšne slovenske, na takšne slovenska območja, pa bomo naštel še Haloze, pa morda Belo krajino in tako naprej pripeljati, da bomo s temi regijskimi pristopi, z vsemi spodbudami za promocijo in tako naprej, tudi za prilagajanje na posameznih kmetijskih gospodarstva, ne vem, izpuste za ekološko rejo in tako naprej, da bomo tem dosegli ta nivo, da se bo kmetijstvo enostavno splačalo. Potem nas ne bo več strah novega zaraščanja, propadanja kmetij in tako naprej. Iskrena hvala, res ste izčrpni. Moram reči, dovolite mi samo še eno misel, materinski dan je danes. Dovolite mi, da vsem materam res voščim prijeten večer, kakor ga še imamo. Upam, da ste preživeli prijeten dan in upam, da se vaši najdražji presenetil s kakšnim šopkom. Mene to še čaka. Imam še pri vhodu, pri izhodu pripravljenega, me to še čaka. Tako da res vsem želim prijetno praznovanje in že vemo, zakaj so matere in žene najpomembnejše. Jaz se strinjam z dejstvom, da skrbijo za 3 vogale, pa še za moža pogosto. Tako da, hvala vam, drage matere, drage žene, za to, ker delate za vse nas. Prepričan sem, da nam bo skupaj zmogli tudi to kmetijstvo spraviti v druge vatle. No. Zato dajemo tudi veliko podporo ženam na podeželju, ženskem na podeželju. Tako je. In čestitam vam torej v vašem osebnem prazniku. Hvala lepa za poslušanje. Hvala, bili ste zelo izčrpni, moram pa reči, da v tem času, ko smo mi šli, skozi vse, kar ste nanizali, se je nabralo tudi ogromno vprašanj, tako da vas moram še malček zadržati v pisarni, mi je žal, ampak zanimanje za današnji webinar je res veliko in vprašanj se je kar nabralo. Šli smo skozi digitalizacijo, verjamem, da bomo v prihodnje o tem še veliko pisali. Omenili smo drone, omenili smo precizno kmetijstvo. Bom pa vprašala, česar pa se vi vseeno niste dotaknili. Omenili ste, da imamo veliko znanja. Mene pa zanima, a si lahko obetamo, da bomo z reformo skupne kmetijske politike v Sloveniji dobili tudi kakšen demonstracijski center? Zdaj se upam trditi, da mi demonstracijski center že tako imamo. Ne? Na mrz se kakšni gospod Gernon še prihaja iz inštitucije, ki ne rabi zadeva, da teh zadeva. Sam prihajam v mojem prejšnjem življenju iz inštitucije, ki ravno tako ne rabi zadeva, da teh zadeva, pa jih ne bi imenoval. No? Jaz mislim, da mi v Sloveniji, mi se radi primerjamo z drugimi državami. Ne? Nemčijo, kaj vse imajo, pa ta center, pa un center, pa konjeništvo in tako naprej. Pa pogosto rečemo, jaz se pogosto to uporabim, ki financirajo in tako naprej. Mi v Sloveniji bi ravno tako imeli vse to, kar ima velika Nemčija. Nimamo uporabnikov tega znanja dovolj, da bi z njihovimi prispevki to pokrivali, bi pa mogla prevzeti vse države. Zato sem jaz osebno zadržan do oblikovanja novih centrov, ampak prisegam na to, da moramo obstoječe centre samo primerno nadgraditi. Ker je to bistveno ceneje, imamo sisteme upravljanja teh centrov, vodenja in tako naprej in menim, da moramo te centre, ki jih imamo, samo primerno nadgraditi. Imamo dobre inštitute, imamo dobre fakultete, imamo dobre kmetijsko-gozdarske zavode na posameznih območjih, imamo dobre kmetijske šole in samo na tem delu je potrebno nadgraditi to, kar imamo, da bodo sledili tem sodobnim tokom. Tudi najsodobnejšim robotizaciji, kar smo govorili in tako naprej. In sam sem pred že 10-11 leti, ravno v tej moji šoli, kjer sem bil, smo delali pomembno posodobitev. Mislim, da smo enega prvih robotov za možo krav takrat kupili, enega od robotov za presajanje sadik in tako naprej. Skratka, smo šli v te smeri novih spodbud, novih tehnologij in sem prepričan, da smo tudi zaradi tega na tem našem območju vpisa, da so ponudniki teh oprem prodali zagotovo kar precej
tudi našim kmetijskim gospodarstvom, podobnih tehnologij. Pa če ne istega, pa drugega, se ni važno, nam je ključno, da se tehnologije razvijajo, da se delo poenostavlja. V končni fazi, ko govorimo o ženah, ne, jaz mislim, da moramo mi tudi ženskam na podeželju omogočiti nek običajen standard življenja, da ni to zgolj družina, gospodinstvo in hlev. Ne. Moramo narediti kaj več, da bomo imeli tudi mlade ženske na podeželju, da bodo ostajali na podeželju, da bo njihov standard življenja primerljiv s drugimi. Vse vemo, da je kmetijstvo tudi en del ljubezni, ampak vendarle želimo tudi s temi novimi inovacijami to olajšati. Ena od usmeritev evropskega dogovora, Green Deala v bistvu, je tudi bolj pogumna preusmerjanje v ekološko pridelavo. Zdaj imam pa zelo konkretno vprašanje za vas iz Slovenije. Ali obstaja kakšen načrt oziroma tajnik za preusmeritev regije v dolini Soče v ekološko? To vprašanje smo dobili. In če bo ministrstvo to podprlo? Ja, jaz se res upravičujem, ker ne morem brati vprašanj, ampak hrati govor sem tipičen moški, ne, to ženske znate, mi pa ne, ne, zato pravim, da ste boljše od nas. Ne. Ne veste, multipraktiki smo. Ja, tako je. Samo sekundo. Okay. Mi bomo z veseljem podprli vse te regije, ki se bodo lotile, ali ekoloških, zaradi mene lahko govorimo tudi, ne vem, o senenem mleku, senenem mesu, skratka o neki dodani vrednosti, kar bo, kot sem prej omenil, posamezni regiji omogočil, da se bo trg kmetovanja splačal. Pa nam vedno primer tudi Goriška Brda. Ne. Če pred 20 leti, malo karikirano govorimo, skoraj v Sloveniji nismo vedeli, kje so ta neka Brda, ne. Italijani so pa skoraj mislili, da je še vojna na tej strani meje. Kaj so naredili iz same bede, ki so bili takrat, iz same revščine, iz pozabljenosti, so začeli skupaj graditi to zgodbo, da danes vsi vemo, ki so Goriška Brda, tja hodimo po češnje, nihče ne vpraša, koliko tam stanejo, ko si tam jih kupaš in plačaš in greš domov. In kar je najpomembnejše, za kmetijska zemljišča se tepejo. Tam je cena kmetijskega zemljišča 5 ali več evrov na kvadratni meter kmetijskega zemljišča. Zato, ker je povpraševanje tako veliko, ker so naredili iz vinogradniško-sadjarskega dela zgodbo o uspehu. In to je naredila cela regija. In tam niso več vinar, konkurenca vinarju, ker vejo, da samo skupaj lahko ne, zares zagotovijo dobro ponudbo za potrošnika, ki tja pride. In so se zavedajo, da njihova konkurenca ni sosed, ampak so druge regije. In njihov ključen interes je pripeljati tudi k njim. Enkrat k enemu, drugi drugemu, na koncu imajo vsi velik napred. Zdaj, ko govorimo o dolini Soče, je bom najbolj vesel, če bomo prišli do tega, da bodo tam kmetje tisti, ki bodo stopili skupaj, ki bodo povedali, kam bi radi šli, skupaj verjetno z nekim organizatorjem odkupa, ne, zadruge in tako naprej, karkoli že bodo naredili, in potem s temi idejami prišli na plano. Najtežje, ali ne predstavljam pa se, pa si, da bi iz Ljubljane prišli z dekretom, da je nekaj ekološka regija. To je naprej obsojeno na propad. Ne? In zato bomo, iz tega zornega kota sem tudi sam prav v kabinet moj potegnil eno sodelavko iz ministrstva, ki pokriva lider projekte, ker je njena osnovna naloga, da mi iz lasov naredi neke regije uspeha. To je ekološke, to se njeno mleko meni vsem kaj. Ampak tisti kmetovalci na tistem območju morajo vedeti, kaj želijo, se morajo povezati, morajo sodelovati, najdeti verigo, sodelovati v tem lokalnem okolju, ko sem prepričan, da bomo, ko bomo vedeli, kam hočemo, lahko pomagati. Evo, še dve vprašanji bom delila z vami, ker moramo tudi mi tole naše kolo danes, webinarsko kolo, malo pohitriti. Vračam se spet na digitalizacijo oziroma na izmenjavo podatkov. Eno vprašanje imamo vezano na, če bo ministrstvo uspelo podpreti možnost, da že obstoječe komercialne aplikacije, ki se danes uporabljajo v Sloveniji, lahko izmenjujejo podatke z upravnimi organi, kot je Volos. Mislim, da je na temo izmenjave podatkov več vprašanj. Ja, mi smo že imeli nekaj teh vprašanj, tudi glede odkupa bikov in tako naprej, kar je vezano na Volos. In mislim, da smo že izvajali kar konkretne razgovore za upravo za varno hrano. Zdaj pri teh izmenjavi podatkov bomo vedeti, da imamo
da pa moram se strinjati s kolegom, če lahko rečem, dr. Blažom Grmškom, da smo zastareli pri nekaterih zakonodaji. Ne? In moramo najprej, pri nekaterih takšnih pobudah moramo najprej zakonodajno podlago narediti. Bi bilo mogoče, če bi imeli malo drugačno pravno podlago, ampak se je ta pravna podlaga delala, nismo niti razmišljali o tem prenosu teh podatkov. Ne? To tako je. Zdaj, da, jaz moram biti odkrit, želim si, da bi do tega prišli in mislim, da v procesu digitalizacije ni samo to, da mi delamo nove platforme, ko sem prej omenil sredstva Next Gen, teh slabih 30 milijonov, bomo morali mi nameniti prvič za razvoj produktov, drugič pa za reformo. In bomo morali to reformo dokazati tudi preko spremembe zakonodajnih aktov, da bomo sploh omogočili to, kar se danes pogovarjamo. Torej, jaz mislim, da sem bil dovolj jasen, odgovor je pozitiven, samo ne v tem trenutku za vse, ker nimamo pravnih podlag. Ampak bomo morali strukturnimi spremembami v zakonodajnem delu to omogočiti. In to od nas zahteva financer, torej Evropa, za ta, ki bo financirala to digitalizacijo preko sklada za obnovo in razvoj. Razumem. Evo, pa so, nisva izčrpala vseh vprašanj, ampak vas moramo spustiti. Imamo če tole vprašanje, ali se boste zavzeli, da bodo licence za 5G omrežje podeljene samo tistim operaterjem, ki bojo zagotovili 100% pokrivanje kmetijske krajine, z vsaj LTE omrežjem, da bodo lahko naši, no to je pa konkreten primer, GPS vodeni stroji dostopali do RTK korekcije in da bomo kmetje, ki se počutujeme pod svojem delu digitalno, poklicali na pomoč. To je zelo tehnično vprašanje. Jaz mislim, da to vprašanje presega ta naš kmetijski resor, ne? To je zelo odkrit. Podbuja pa k povezovanju z drugimi ministrstvi, mogoče? Podbuja pa k povezovanju z drugimi ministrstvi, tako je, ki so odgovorni za ta omrežja. Pri tem vprašanju pa bi vendarle ne bi dal konkretnega odgovora, ker bi bilo čisto preuranjeno. Mi se želimo, jaz sem že prej omenil, da celo mi iz programa razvoja podeželja financiramo tako imenovane bele lise. Želimo si pri vseh teh ponudnikih, da bi bili to tisti, ki ne bi imeli belih lis na podeželju. No, na zadnje imamo in davčne blagajne in tako naprej. Torej, mi potrebujemo široko poslovne zgodbe. Vemo, da nas tehnologija z GPS in tako naprej prihaja tudi v Slovenijo. Tehnologija z droni je že v Sloveniji. Torej, potrebujemo zelo dobro podatkovne prenose. Če bo to 5G omogočalo, bo to 5G omogočalo, mi si pa, ali osebno si pa želim, da bi to dobil tisti, ki bo pokril, ja, 100%, pa saj je večina slovenskega podeželja, ker to potrebujemo. Zdaj, kaj se bo tukaj izcimilo, pa menim, da je to čisto preuranjeno, predvsem pa ne sprašujemo pravega ministra. Ja. Iskrena vam hvala, res. Ohranili smo visok tempo našega srčnega utripa, ker se veselimo vseh korakov, ki bomo lahko skupaj ob podpori vašega ministrstva, pa verjamem tudi ob feedbacku, ki jih bomo dobili z terena, naredili. No? Tako da hvala lepa in se mi lahko tudi zahvalite, da vam nisem zastavila vprašanje, zakaj imamo najnižjo ceno, odkupne cene govedi za drugič. Tako da jaz se vam res lepo zahvaljujem na vprašanje, na katera še nismo odgovorili, pa verjamem, da bo naša novinarska ekipa dobila odgovore v prihodnjem obdobju. Tako da hvala vam za sodelovanje. Enako tudi vam in tudi hvala za razumevanje, ker vas bom zapustil, no, ampak vse veste, kako to zgleda. Vse dobro še naprej in prijetno razpravo, res želim. Ja, hvala lepa. Srečno tudi vam in prijetno večer. Enako. Evo družba. Gospod minister nam je nanizal kar nekaj podatkov, ne skrbeti, da bi kakšen ga spregledali, zaradi tega, ker bo posnetek webinarja dosegljiv v prihodnjih dneh, tako da vse prosojnice, ki ste jih videli in od dr. Geremška in od gospoda ministra, vam bodo na voljo. Vprašanja, na katera nismo odgovorili, tudi ne smete obupati, ne smete vreč puške v koruzo, zato ker mi bomo skušali pridobiti čim več odgovorov. Vprašanje je bilo pa danes res zelo, zelo veliko. Ker smo tale motor tako zagreli, da v bistvu ga ne bomo ustavili niti za pauzo. Jaz srčno verjamem, da se strinjate, da 5-minutni premor preskočimo. Naša želja je resnično bila, da čim več stvari tudi izvemo, kako na ministrstvu razmišljajo in kateri javni razpisi se pripravljajo. Tako da predlagam, da naš webinar kar nadaljujemo. Z nami sta predstavnika Termodrona,
Sledi pa tudi predstavitev dejavnosti v Busta. Termodron je pravzaprav krasen primer dobre prakse, kaj se v bistvu lahko vse s preciznim kmetijstvom naredi, kaj vse dosežemo, marsikaj, ne? To je vse od zmanjšanja količin gnojil za najmanj petino, potem učinkovitejšo rabo in zmanjšanje porabe fitofarmacevtskih sredstev, do večjega in bolj zdravega pridelka, pa do prihranka časa in denarja. To smo danes kar velikokrat udarili, ta podjetnost nas mora pravzaprav vse čas spremljati. No? Termodron je eden od igralcev na tem področju in že na začetku sem omenila, da je z nami gospod Copot, ki bo predstavil pomen preciznega kmetijstva in pomen ITC-ja in sodelovanja s podjetnimi razvijalci novih tehnologij in za njem bo z nami tudi Sergej Kranjc, direktor podjetja. Tako da, Daniel, kar izvolite. Hvala lepa. A vas je gospod minister kaj vznemiril, mi povejte najprej? Zelo. To? To bomo imeli še debati po debati. Absolutno. Samo sekundo, da tole zaštartam. Torej, ja, jaz bi najprej dober večer še z moje strani. Meni so sicer puls dvignili, ampak sem zelo umirjen in bi najprej bi čestitel za že sedaj za izvrstno organizacijo in za izvrstno vodenje, Jana. Hvala vam. In pa seveda mojima predhodnima govornikoma, ki sta res, mislim, hodimo po ogromno konferencah, webinarjih, smo prisotni in tako zelo strukturirane, kvalitetne izmenjave informacij res redko vidimo. Tako da predvsem jaz ljubim tehnologije in prihajam predvsem z področja IKT in doktor Gemšek je izredno dobro podal pregled nad temi tehnologijami. Zdaj, jaz sem si malo zapisoval, nažalost imam zelo kratko prezentacijo, ni dovolj časa, da bi reflektiral na kar nekaj takih istočnic, ampak bom se usmeril pač na tole, kar mi delamo, pa bom poskušal malce reflektirati. Ne? Zdaj, slišali smo že, pa ne bom ponavljal to, kar smo že dosti se pogovarjali sedaj, se pravi, v bistvu dejstvo je, da moramo proizvajati več hrane z manj virov in pa seveda moramo paziti na okoljsko, ekonomsko in socialno sprejemljivost in pa trajnost. Seveda vedno več govorimo o agroekologiji, ne, kot neki, no, rečemo temu novi panogi in seveda mi smo se spraševali, kako se zdaj seveda podpirati akterje v agroživilstvu, ker smo ugotovili, da potrebujejo čisto drugačno podporo, kot so jo do sedaj potrebovali. Predvsem pa je to zaradi dejstva, ker pač prihajajo novi trendi, tehnologije, to smo že zelo dobro slišali zdaj, in pa seveda, kje je ključ tukaj tem težavam? Ne? To je predvsem je težava v kompleksnosti in pa interdisciplinarnih znanjih in veščinah, ki so potrebne za takšno digitalno transformacijo. In pa seveda, glejte, kmetje in proizvajalci hrane morajo biti postavljeni v ospredje. Ne? In tukaj moramo vedeti, da digitalna transformacija se ne bo dogajala po naših željah, če ne bomo vključili čisto vse deležnike. In pa predvsem tudi male kmete. Ne? Zdaj, tukaj na desni vidite tudi primerjavo, se pravi, v Evropski uniji je dve tretjini kmetij je manjši od 5 hektarjev. In seveda, tukaj so pristopi pri digitalni transformaciji popolnoma drugačni kot pri velikih kmetijah. To moramo razumeti in moramo tudi te akterje vključevati v to digitalno transformacijo. Ne? No in naš odgovor tem izzivom je digitalno inovacijsko stičišče D-Agri-Food, ki smo ga seveda ustanovili 2017. leta s pomočjo še drugih deležnikov, tukaj so recimo Kmetijsko-gozdarski zavod Murska Sobota, pa Inštitut Jožef Štefan, pa Univerza v Mariboru in drugi, tudi Gospodarska zbornica, seveda zaradi tega, ker moramo zagotoviti ta multidisciplinaren pristop, različnih znanj, različnih pristopov. In to digitalno inovacijsko stičišče
je nekako predstavljeno kot one-stop shop, torej, ki zagotavlja te storitve za lažjo digitalno transformacijo skozi multipartnersko sodelovanje. In tukaj bi poudaril ta dva elementa. Ne? Eno je multipartnersko, se pravi interdisciplinarnost je treba zagotoviti in pa izredno velik poudarek je na sodelovanju. Jaz mislim, da sta oba moja govornika pred mano sta se dejansko uprla na to sodelovanje, ki sicer v našem slovenskem prostoru vemo veliko govoriti o sodelovanju, malce težje ga mogoče izvajamo, ampak jaz tukaj izredno sem vesel, da tudi po današnjem prispevku vidimo, da imamo zelo agilno ministrstvo, ki razume izzive digitalne transformacije in pa nadaljnega razvoja, kar me zelo veseli in zaradi tega sem seveda malce bolj tudi umirjen. No, poudaril bi tudi to, da je naš DIH je tudi največji DIH za agri-food sektor v Evropi, tudi po številu članov, ki jih imamo več kot 800 iz cele Evrope in dejansko nismo samo slovensko digitalno inovacijsko stičišče, ampak delujemo na področju celotne Evrope. Zdaj, samo področje, ki jih pokrivamo, je osnovno digitalna preobrazba kmetijstva, potem se ukvarjamo tudi z kratkimi dobavnimi verigami, ker vemo, sam minister je tudi povedal okrog strategij, se pravi tudi tale farm to fork strategije in druge, ter pa tretje področje kmetijstvo in turizem, ki je pa tudi eden od temeljev gospodarskega razvoja pri nas in pred seveda razvoja ruralnega področja. Zdaj, z tega stališča pokrivamo tudi tehnološka področja, se pravi naše nekako ponudniki rešitev prihajajo iz različnih tehnoloških področji od interneta stvari, ki prehaja zdaj že na internet vsega. Ne? Vemo, da bomo v prihodnosti bomo imeli ne samo vse naprave povezane, ampak tudi ljudi in naprave, potem big data, blockchain in tako naprej, da ne naštevam in bi se kar usmeril naprej. Digitalno inovacijsko stičišče ponuja 7 nivojev storitev in predvsem zaradi tega, ker ta nabor storitev je nekako odgovor na izzive digitalne transformacije. Ne? Prej smo lepo ugotovili, nekako smo omenili strah pred uvajanjem tehnologij. Minister je zelo dobro povedal, da tehnologije so razvite, ampak je strah pred implementacijo. Se pravi, naš cilj, tu moram izredno, moram poudariti, da je v bistvu naša naloga je zagotoviti hitrejši prehod tehnologij v implementacijo, ker tukaj nastaja težava. Ne? In tukaj vam že takoj lahko izpostavim 3 ključne faktorje. Ne? Predvsem pri malih kmetijah. Ne? To je eno je ozaveščenost, o digitalnih tehnologijah in o možnostih in pa izzivih uporabe, drugo je znanje za njihovo implementacijo in tretje je seveda so finance. Zaradi tega, ker se moramo zavedati, da ni nujno predvsem tile bolj tehnokratski proizvajalci. Seveda vsaka tehnologija ni nujno takoj finančno upravičljiva in seveda, če želimo promovirati uporabo tehnologij, moramo tem najhitrejšim uporabnikom ali pa adopterjem, kot bi jim lahko rekli, moramo tudi finančno pomagati. Ne? Tukaj spodaj sem navedel tako nekako kot neko naše reference, namreč hočem poudariti, da poleg nacionalnih virov sredstev ne, se mi na veliko usmerjamo tudi v pridobivanje evropskih sredstev iz centraliziranih programov, kot so recimo Horizon 2020 in sedaj novi program Horizon Europe. In tukaj ni samo pomembno, da zagotovimo finančna sredstva za uvajanje tehnologij, ampak je izredno pomembno, da te naše akterje, naše slovenske akterje pripeljemo tudi do najsodobnejšega znanja. Tako da v bistvu omogočimo nekako sodelovanje tudi pri razvoju najsodobnejših tehnologij, pridobivamo najsodobnejših
znanj, zaradi tega, ker so v teh projektih so seveda aktivni tudi najbolj prodorne organizacije, inštitucije, univerze in tako naprej. In tako smo tudi, na ta način smo tudi recimo prišli v konkretnem primeru Plutosa recimo z termodronom, kjer uspešno sodelujemo in pa s Kmetijsko-gozdarsko Murska Sobota, recimo, zbornico Murska Sobota, kjer recimo jim, obema je to prvi Horizon projekt. Ne? In tukaj recimo delamo na vsebini soil passporta, torej analizi kvalitete zemlje in pa neki metodologiji za razvoj mehanizma, kjer se bo sistematično spremljala kvaliteta zemlje in da bo torej tudi kmet nekako motiviran, da ohranja kvaliteto in seveda dviguje kvaliteto zemlje. No, tukaj so potem še drugi primeri, da zdaj ne naštevam vse, ampak zelo ponosni smo, če uspemo recimo na nekih malih primerih tudi zagotoviti tehnologije, recimo v tem Demetru smo opremili 5 kmetij, smo delali skup s Trace Labom, potem v Cities 2030, ki govori o teh trajnih sistemih hrane, delamo z mestno občino Murska Sobota, ki jim je prav tako prvi Horizon projekt. Potem delamo skupaj z inštitutom Jožef Štefan, opremili smo v IOF 2020, smo opremili 12 kmetij z namakalnimi napravami sodobnimi. Tukaj smo recimo zagotovili, v Agrobo Foodu smo zagotovili škropilnik, ki že precizno škropi in to bo izvajal, to testiranje bo recimo izvajal Krampač, tale naš vinogradnik tukaj z Pomurja. In pa seveda ponosni smo tudi na lansko letno izvedbo hekatona skupaj z financami in agrobiznisem, ki je bil tudi zelo, zelo uspešen projekt. No, se pravi, tukaj bi se še mogoče vzel minutko, na temo kratkih dobavnih verig mi izvajamo, torej imamo zeleno točko, to je kratka dobavna veriga tule v Pomurju, katero smo pa sedaj uspešno registrirali kot živi laboratorij. In sicer živi laboratorij je namenjen raznim deležnikom, ki prihajajo recimo implementirati in testirati nove tehnologije in pa seveda nove modele. Ne? Minister je zelo lepo omenjal tudi modele krožnega gospodarstva, potem modele za zmanjševanje odpadkov hrane in tako naprej in tako naprej. In ko govorimo o teh regijskih usmeritvah, tukaj smo zelo veseli tudi, ker imamo zelo uspešno sodelovanje vseh akterjev, vključno z mestno občino, z širšo regijo, pri seveda vpeljevanju trajnostnih sistemov dobave hrane, ki seveda direktno podpirajo lokalne proizvajalce. In na to smo zelo ponosni. Tako da za konec bi jaz še vas povabil, oziroma ta naša DIH AgriFood platforma, ki je odprta za vse deležnike, tako da trenutno imamo več kot 800 organizacij včlanjenih v digitalno inovacijsko stičišče in kako to širimo tudi ta vpliv mednarodni. To digitalno inovacijsko stičišče deluje po principu mentorjev oziroma facilitatorjev. Trenutno imamo 24 mentorjev iz kar 8 držav. Trenutno smo tudi vključili že Turčijo in pa Španijo, tako da v bistvu delamo tudi na tem mreženju, ker nam je dejansko, tukaj govorimo o mreženju, o prenosu znanj, tehnologij, skladno z temi storitvami, ki sem jih tudi prej omenil. Ne? Tako da toliko z moje strani in seveda bi predal besedo Sergeju, da še recimo kot primer take dobre prakse, da predstavi sodelovanje in pa seveda njihovo rešitev v tem kontekstu. Najlepša hvala. In pa seveda za vprašanja sem seveda dosegljiv. O, brez skrbi bote, prihajajo. Daniel, iskreno vam hvala. Prisluhimo zdaj še Sergeju. Boste pa videli, da Sergej z nami ni čist. Ne? Materinski dan mu je mal spremenil življenje, skratka, družina se mu je povečala, zato se je kar posnel in bomo spremljali predstavitev termodroma preko videa. Jana, Daniel, hvala za uvod in za besedo. Torej, lep pozdrav še iz moje strani. Moje ime je Sergej Krajnc, prihajam iz podjetja Termodron
kjer vpeljujemo prakse preciznega kmetijstva v vsakodnevne procese na naših kmetijah in kmetijskih podjetjih. V današnji kratki predstavitvi si bomo v prvem delu pogledali, kaj sploh precizno kmetijstvo je in kaj počnemo v praksi. V drugem delu pa se bomo osredotočili na temo današnjega webinarja, to je, kakšne so priložnosti na tem področju. Torej, kaj je sploh precizno kmetijstvo? Marsikdo ob tem poimenovanju pomisli na moderne stroje, na robote, raznorazno digitalizacijo, satelite in tako dalje. In do določene mere ima prav. Vendar je precizno kmetijstvo drugače zajema malo širši spekter in v osnovi je nekako koncept, ki skrbi za upravljanje s kmetijskimi gospodarstvi s fokusom na optimizaciji porabljenih sredstev, kot so recimo semena, gnojila in pesticidi, s končnim ciljem zvišati hektarske donose in pa zmanjšati negativne vplive na okolje. Torej, kako pa lahko to vse skupaj v praksi sprovedemo oziroma kako to deluje? Mi za naše delovanje uporabljamo dva nova vira podatkov, to so sateliti in droni. Namreč rastline imajo eno specifično lastnost, da v primeru, ko je rastlina zdrava ali pa ko je pod kakšnim stresom zaradi različnih faktorjev, pokaže največjo razliko v odboju v določenih valovnih dolžinah svetlobe. In te razlike v odboju lahko ravno beležimo s pomočjo satelitov in dronov, ki imajo na sebi montirane posebne multispektralne senzorje. Na podlagi teh opažanj se potem izračunajo posebni vegetacijski indeksi, ki nam ta stresna območja lepo prikažejo, tako kot vidimo tukaj na te slike. V praksi se potem ti podatki uporabijo za pripravo ciljnih ukrepov, kot so recimo za ciljno osnovno gnojenje, dognojevanje, škropljenje in pa zasetev. Na tej sliki lahko na kratko vidimo, kako v grobem izgleda nekako proces od identifikacije stanja pridelka do nekako končne postaje, kjer se vsi podatki skupaj integrirajo na samo kmetijsko mehanizacijo in se potem v praksi vsi ti predpripravljeni ukrepi avtonomno izvedejo na sami njivi, glede na trenutno pozicijo. Tukaj lahko vidimo, kako se definirajo ti modeli za v tem primeru dognojevanje med rastjo žit, glede na dejanske potrebe, se pravi, glede na opažena ta različna stanja, se potem pripravijo ciljni ukrepi, da se dozira točno toliko umetnega gnojila na vsakem področju, kolikor je dejansko potreba, nič več, nič manj. In seveda enako velja tudi za škropljenje, kot na primer za škropljenje škodljivcev ali bolezni. V primerih, kjer je to smiselno, se poškropijo samo žarišča in tako se zelo veliki prihranki generirajo na strani porabljenega škropiva na samih pripravkih in pa seveda tudi se drastično zmanjša negativni vpliv na okolje. Vse te podatke kombiniramo tudi z drugimi viri podatki, kot so recimo žetvene karte v času žetve, zato da imamo res čim večjo bazo podatkov, na podlagi katerih lahko pripravljamo še boljše ukrepe za naslednje sezone in naslednje posevke. V to kategorijo drugih podatkov spadajo še tudi ciljna vzorčenja. Na podlagi teh opažanj izboljšamo metodo klasičnega vzorčenja, da vzamemo vzorce v teh specifičnih mikroobmočjih in tako dobimo natančnejše podatke za
za pripravo osnovnih gnojilnih načrtov in za izboljšanje stanja v tleh. Torej, kaj so glavne prednosti, ki jih nekako ponujajo tehnike preciznega kmetijstva, so, da kmetu zagotovijo večji hektarski donos, daljnoročno, da se izboljša stanje v tleh in seveda z pravilnim gospodarjanjem, da se dosegajo boljše odkupne cene na trgu in pa seveda zelo pomemben vidik tukaj je pozitiven vpliv na okolje. Torej, kako pa vse te stvari nekako spraviti v samo prakso? Tukaj je zelo dosti nekih novih tehnologij, je zelo dosti nekega novega znanja, katerega še mogoče uporabniki ne poznajo toliko, še nimajo toliko zaupanja v to vse skupaj in zato je potrebno pač se povezovati z drugimi akterji. Kot recimo je že Daniel prej omenil, povezovanje recimo z različnimi, mrežami, kot je DIH AgriFood mreža pri nas, potem raziskovalnimi inštitucijami in kaj je še zelo pomembno povezovanje s končnimi uporabniki. Namreč kmetje sami dejansko vedo najbolj, kakšne imajo potrebe, kakšne imajo probleme v praksi in kako jih lahko tehnološko rešujemo. Seveda financiranje tega vsega skupaj je še posebej v teh začetnih fazah potrebno urediti skozi kakšne druge kanale, zato so tukaj recimo primerni, zelo primerni kakšni kaskadni viri financiranj. Seveda tukaj še posebej, ko si čist na začetku, ko še posebej pri zagonskih podjetjih, kot smo recimo mi, je še toliko bolj pomembno se povezovati z drugimi akterji. Namreč mala zagonska podjetja so zelo omejena in časovno in z resursi in nimajo še ponavadi tudi ne toliko znan iz poslovnega področja, tako da je zelo pomembno povezovanje z drugimi in nekako skupno soustvarjanje zgodb. Tukaj bi izpostavil, da smo ravno v sodelovanju z DIH AgriFoodom in pa z Kmetijsko-gozdarskim zavodom Murska Sobota partnerji na enem medevropskem projektu, kjer se tudi izvaja del projekta na naših slovenskih tleh. Namreč v projekt je vključenih 9 pilotnih kmetij iz Prekmurja, kjer se bo skozi obdobje 3 let nekako vpeljevalo te prakse preciznega kmetijstva na res zelo različnih nivojih v samo prakso, da se razširi uporaba teh tehnologij oziroma teh pristopov tudi na našem trgu. Kar se tiče trenutnega stanja z epidemijo, moram priznati, da ni imela zelo velikega vpliva na naše poslovanje. Je res, da je zato zaslužno, da smo že pred tem imeli dobro zastavljanje temelje in smo dejansko imeli že plane, kaj se bo izvajalo, tako da imelo je sicer v manjšem obsegu, ker smo imeli v planu širitev na hrvaški trg in pa še širitev pač prodaje na našem domačem trgu. Ti plani so se seveda sedaj malo zamaknili, ampak verjamem, da se bo stanje kmalo izboljšalo in da bomo tudi tukaj lahko sledili zastavljenim planom. Seveda načrtovali smo širitev prodaje naših osnovnih storitev preciznega kmetijstva, kot sem jih prej nakratko predstavil, in pa tudi rešitve za digitalizacijo poslovanja malih kmetij ter Modron Forms. Sedaj v razvojnih planih še imamo pripravo ene skupne platforme, ki bo kmetovalcem omogočila lažji pregled in obdelavo vseh teh podatkov, ki jih mi generiramo, ne samo kmetovalcem, tudi nam in razno raznim svetovalnim službam in tako dalje.
Še mogoče ena kratka zaključna misel. Glavno sporočilo moje predstavitve bi bilo, da se je zelo pomembno potrebno povezovati z drugimi akterji, iskati ideje, seveda ne pozabiti na končne uporabnike, kajti pod črto njim rešujemo težave in seveda želim obilo uspehov in pozitive za naprej. Hvala za vašo pozornost. Terve, iskrena hvala. Res se izkazuje, kakšen potencial v Sloveniji še obstaja in hvala za primere, ki ste jih navedli, nekaj korakov se to reč dela. Naš drugi izbrani primer dobre prakse pa je podjetje Vabust. Mi smo primera termodrona pa Vabusta izbrali kar tako, ne naključno. Oba Vabust in termodron sta bila namreč zmagovalca našega natečaja Agro Hightech. In ob tem tudi povem, da se pripravljamo že na novega letošnjega, o katerem boste kmalu tudi obveščeni. Vabust je podjetje, ki je razvilo tehnologijo, ki vodo očisti nečistočim bogati s kisikom. Nedavno so razvili novo vrsto kontrolerja in predstavili že novo vrsto naprave. Z nami je Tadej Zajček in vse to Tadej, kar smo slišali in to, kako sem vas napovedala, pravzaprav kaže, da se mora podjetje nenehno razvijati in se hkrati boriti na trgu, a ne? Ja, lep pozdrav, dobro večer še z moje strani. Jana, hvala za tale uvod. Mislim, da je fajn, da so vsi predhodniki moje že kar veliko povedali. Mogoče meni ne bo treba tok. če se kar povežem s temo, upam, da vidite tudi zaslon, šeren zdaj. V Vabustu se ukvarjamo z razvojem tehnologij, novih tehnologij, bom rekel naprednih, in pa z proizvodno potem naprav, ki te tehnologije spravljajo v prakso. Smo visokotehnološko podjetje, mlado podjetje, bom rekel, mogoče sicer ustanovitelji ne toliko po letih pa po srcu, no, ampak imamo pa zelo fajn ekipo, ki je seveda naslednja generacija. Trenutno nas je 10, če me najprej udarjam, da imamo v zadnjih 3 letih že kar širok krog, tako mednarodno kot v Sloveniji, strokovnih sodelavcev, raziskovalcev, inštitucij raziskovalnih, izobraževalnih in tako naprej, s katerimi tudi precej sodelujemo in si pomagamo pri tej tehnologiji. Mi razvijamo tehnologijo nanomehurčkov, če to tako malo poenostavljeno povem, mi iniciramo pline, ki jih sicer najdemo okoli nas v atmosferi, pa so zelo pomembni za vodo, jih iniciramo vodo v obliki takih res zelo, zelo majhnih mehurčkov, ki jih ne vidimo. S prostim očesom imajo pa zelo specifične lastnosti. Zdaj, te mehurčki so v naravi prisotni že od nekdaj, do vsakim slapom jih recimo lahko srečamo, pri različnih vrstah kavitacije nastajajo. Mi jih pa apliciramo na način, da pomagajo in da izboljšajo vodo na različne načine, kar bom tudi skušal v tej prezentaciji na kratko predstaviti. Zdaj bi mogoče za začetek povedal, da delujemo s to tehnologijo na različnih področjih, kar se dotika vode, ne samo v kmetijstvu. V kmetijstvu moram po prvici povedati, da smo relativno sveži, oziroma da nam je to področje ne tako zelo poznano, ampak ker imamo nekako že odprej, pa tudi zdaj izkušnje z tem, kako pravzaprav novo tehnologijo upeljati v neke procese na način, da predvsem koristi od tega dobimo. Je kmetijstvo vsekako v tem trenutku eno najbolj pomembnih področij, na kjer delamo. Sicer delamo pa tudi na področju očiščenja odprtih vod, se pravi raznih jezer, barjerjev. Delamo na področju izboljšanja pa pohitritve pa tudi energetsko bolj učinkovitih procesov očiščenja odpadnih vod, tako industrijskih kot komunalnih. V ribogojstvu imamo kar nekaj izkušenj seveda v zadnjem času, oziroma zadnjih, bom rekel, 2 letih v hortikulturi in v živinoreji.
pa tudi na področju živilske predelave pravzaprav vidimo zelo veliko trga. Nanomehurčki nasploh, mi rečemo sicer raje ultrafini mehurčki, nano prehaja sicer iz njihove velikosti, to so mehurčki, ki so premera pod 100 nanometrov, običajno delamo z mehurčki nekaj med 120 do 60 nanometrov premera. Največja posebnost teh mehurčkov je, da so tako majhni, da ne splavajo več na površino vode. To pomeni, da dolgo trajno ostanejo v vodi. Mi s tem pravzaprav ustvarjamo zalogo kisika, s katerim največ delamo, pa tudi z drugimi plini, različne aplikacije. S tem ustvarjamo ogromno zalogo kisika v vodi, ki je pa zelo pomemben za življenje v vodi in za življenje, ki ga voda nasploh omogoča. No. To mogoče malo vodoma, jaz imam zdaj tukaj eno tako prezentacijo bolj splošno našo, kjer bom skušal bolj na vsakem slajdu pokomentirati temo današnjega pogovora, se pravi, kje si lahko pomagamo z tehnologijo, kako lahko napredek hitreje dosežemo s tehnologijo. Začnemo mogoče s pogledom na izzive, s katerimi se hortikultura pa živinoreja srečujeta na področju vode. Ne bom vam bral, kaj na slajdih piše, ker lahko zelo hitro razumete, kje so, bom rekel, problemi ali pa izzivi. Ampak zanimiva je naša izkušnja ali pa izhodišče vodo, vsi percipiramo kot prozorno, brez okusa, nekaj samo po sebi umevnega. Sploh v Sloveniji se naredi voda res sama po sebi umevna. Zdaj, mi smo začeli z samo dejavnostjo pa raziskavo tega področja bolj po svetu. V Sloveniji smo nekako locirani, ampak izkušnje smo nabirali na različnih projektih okolj v zadnjih, dajmo reči, 3 letih pa pol, odkar smo nekako se s to tehnologijo v grobem v researchu seznanili pa potem razvili v implementirano. In lahko vam z gotovostjo trdim, da je res, da v Sloveniji živimo v enem takem malem raju, kar se tiče vode, pa vendar ta voda, kljub temu, da je prozorna, pa nima okusa, vsebuje marsikaj stvar, ki si jo ne želimo. Velikokrat, ko se na kmetijskem trgu, predvsem v Sloveniji, srečamo s kmetovalci, pa se pogovarjamo o vodi, je prva misel, vse pa nas nimamo problemov z vodo. Ne. Glede na to, da vedno na začetku analiziramo, kakšno je stanje te vode, ki se uporablja na kmetiji, bodi si za irigacijo, bodi si za napajanje živine ali ostale stvari, torej čiščenje in tako naprej, zelo hitro vidimo, da tudi sistemi, ki so preklopljeni na vodovodno omrežje direktno, ponavadi predvsem zaradi oddaljenosti od nekih vozlišč do neke kmetije, so zelo obremenjeni, tako z patogenimi organizmi, kot z ostalimi stvarmi, ki so predvsem ponavadi posledica nekega biofilma in tako naprej, ki se nabira v teh cevovodih. V svetu je situacija še veliko slabša. Da ne zgubim preveč besed na tej točki, vsekakor z vodo bomo imeli na žalost seveda vedno več problemov, to je neizogibno, to danes že vemo, lahko pa posledice tega milimo ali pa se mogoče še malo hitrejši pa boljš pripravimo na to, kar nam podnebne spremembe kakorkoli že prenašajo. Posledice, ki jih v kmetijstvu mi zaznavamo in opažamo, je to, da zaradi nekakovostne vode ali pa zaradi nedovolj dobre vode prihaja do višje umrljivosti, nižjih pridelkov, nižje učinkovitosti, to je tisti del, ki nas pravzaprav zares vedno zanima, ko z neko inovacijo hočemo neko industrijo podpreti in to je, kje lahko situacijo izboljšamo. Z naslednjih nekih slajdov bom skušal pojasniti, kje to lahko izboljšamo. Naša vizija pa je tele posledice, ki jih vidite tukaj, pravzaprav dolgo trajno ukiniti. In tukaj bi se mogoče navezal tako na predhodnike dr. Geramška in pa gospoda ministra, ki sta mi dala kar precej enih lepih izhodišč, zato da vidim, da pravzaprav na vseh področjih, ki so danes kritična ali pa se razmišlja, da bi se jih bolje podprlo, lahko pomagamo s to tehnologijo.
Mi govorimo o pametni vodi. Ne zato, ker bi inteligenco tej vodi dodajali, ampak zato, ker z vodo želimo razpolagati in jo bogatiti in spreminjati na tak način, da njena poraba potem vodi k pametnim rezultatom. Vedno imamo pred sabo pogled na poslovni izziv, ki ga ima bodi si kmetovalec ali katerikoli drugi naš kupec ali trg in skušamo to vodo prilagoditi potrebam trga, na katerem se nahajamo, oziroma ciljev, ki jih na tem trgu zasledujejo. Zdaj, na kratko povedano, v vodo za napajanje živine in pa v vodo, ki se uporablja za zalivanje rastlin, dovajamo dolgožive nanomehurčke kisika, s tem drastično vplivamo tako na količino raztopljenega kisika, ki je v tej vodi prisoten, kot tudi na dezinfekcijo in čiščenje te vode. Namreč s kisikom lahko odpravimo tako težke kovine, ali pa vsaj v veliki meri, kot tudi bakterije, patogene in tako naprej. Tisto, kar je za nas mogoče na trgu zelo zanimivo, ta tehnologija res nova, govorimo o relativni inovaciji, bom jaz rekel, pa vendar na velikih kmetijskih trgih, kjer mogoče imamo tudi malo več izkušenj kot v Sloveniji, na bolj razvitih, se ta tehnologija danes že kar uporablja in je že kar, se veste, kako je, ko na trg prideš, vidiš, a nekdo od tebe zahteva rešitev problema ali pa se z njim najprej sploh pogovarjaš o razumevanju problema in potem ponudiš rešitev. In tukaj vidimo v Sloveniji kar eno lepo priložnost, da spremenimo to miselnost, da z vodo je pri nas vse v redu, da imamo fajn vodo, ker imamo ogromno rezerve in kakršnakoli voda je z našo tehnologijo, lahko zagotovimo boljše učinke, boljšo rast in tako naprej. Tle, mogoče, če gremo kar naprej, zelo smo seveda ponosni, da ste na agrobiznisu letos prepoznali našo tehnologijo kot pomemben high-tech, če mu tako rečemo. Mi skozi postopek upihavanja nanomehurčkov v vodo pravzaprav dosegamo učinke, pa vendar pri nanomehurčkov ustvarjamo z določenim fizikalnim pojavom in upravimo nanokavitacijo. Ampak ne gre samo za ta del tehnološke rešitve. Naše naprave so pravzaprav vse digitalizirane in ta digitalni del naših naprav nam omogoča govoriti, kot sem prej rekel, o pametni vodi, ker to vodo lahko prilagodimo glede na ekosistem, v katerem se pojavimo. Vsa področja, o katerih sem prej govoril, v katerih se mi znajdemo, vsak posamezen naš kupec predstavlja pravzaprav svoj nek zaključen ekosistem, malo vesolje. Vsakmo so različni dejavniki, ki vplivajo na to in tako naprej. In ta digitalni del rešitve, ki je povezan s senzoriko in z pogledom v stanje vode v realnem času, nam potem omogoča neko optimizacijo vode za vsak tak ekosistem posebej. Zdaj, s to tehnologijo koristi, ki jih dosegamo, če še to na hitro pogledava, so koristi in učinki glede na poslovne modele, kot sem prej rekel. V rastlinjaku s paradižnikom zasledujemo ene cilje, v štali z 1000 purisi zasledujemo druge cilje, pri vzreji telet v prvega pol leta starosti zasledujemo tretje cilje in tako naprej, tako da tukaj bi jaz bil zdaj bolj splošen. Seveda bom zelo vesel kakršnega koli pogovora na kontakte, ki bojo... Vprašanje že imamo, tako da tudi vas čakajo vprašanje. Super. Zdaj, na koncu vedno predstavimo učinke in koristi v nekih procentih, vsaj še raje v številkah konkretno, pa zdaj mogoče ni ravno priložnost, da bi o tem globoko govoril. Kot rečeno pa eno so sami posamezni učinki, ki jih pri posameznem kmetu ali farmi lahko dosegamo, drugo so pa tudi neki skupni učinki. Če nekje mogoče povzamem, ker se mi zdi, da časa nima več prav dost, popravi me, Jana. Gre za to, da na dolgi rok
ne samo, da parcialno v posameznih poslih ali pa dejavnostih delamo boljše učinke, ampak ta voda vedno nekam odteče na koncu. Mi se zdaj največ ukvarjamo s tem na področju kmetijstva, kako vodo, ki jo zdaj pripravimo za rabo kvalitetno, kako z našo tehnologijo, ki nam tudi to omogoča, pravzaprav zapreti krok vode, se pravi tudi tisto vodo, ki jo teče z kmetije, obdelati na tak način, da je ponovno uporabna, bodi si na tej kmetiji, bodi si v drugih delih kmetijstva. Zdaj, jaz ne vem, če to je za nami, je, nisem uvodoma povedal, mi smo nekje 3 leta pa pol nazaj začeli se s tem ukvarjati, konec leta 2018 smo ustanovili podjetje, smo tipičen startup, ki se pač samo financira in razvija za enkrat še. Vsi rezultati, o kjer govorimo, temeljijo na naših projektih, izkušnjah, ki smo jih delali na res velikem številu pilotnih projektov v različnih panogah. Ko so se pogovarjala malo o temi tukaj, si rekel, da bi bilo zanimivo videti, s čem so se startup ukvarja pravzaprav v tej razvojni fazi. Jaz zdaj tukaj v detalje ne bom šel, ampak mislim, da tale slajd ima kar dovolj ali ne, da si lahko predstavljate, kakšen je vložek in delo na področju razvoja samega produkta in seveda potem tudi na področju razvoja trgov. Mi delamo na mednarodnih trgih, Slovenija je za nas sicer pomemben trg, ampak samo eden od. In zdaj smo nekje v fazi, ko dokazujemo na širšem mednarodnem trgu, da je naš produkt zanesljiv, da zelo dobro rešuje probleme, da rešuje probleme na res širokem področju, kar nam pravzaprav potem daje neko boljšo pozicijo za razvoj podjetja v prihodnje. Je pa za nami 3 težka leta, ki smo jih pravzaprav, mislim, težka leta, pač začetna razvojna leta vsakega starta, pa bom rekel, ki smo jih dali skozi z čist popolnoma tipičnimi prijemi financiranja, lastna sredstva, lastna mreža, lastne izkušnje, dobra ekipa, partnerstva, precej enih razpisov. Pred enim mesecem smo bili povabljeni v okviru enega evropskega projekta v Španijo, v regijo Huelva, kjer so specializirani za gojenje rdečih jagodov in podobnih sadežev, kjer bomo zdaj potrdili učinkovitost tehnologije tudi tam. Sem mogoče že rekel, bili smo povabljeni tudi na Horizont projekt, ki bo nekje jeseni znan rezultat, ki gre pa za kar velik konzorcij z Fraunhofer inštitutom, kjer bomo pa prvič pravzaprav lahko tudi znanstveno raziskovalno dokazali, kakšen je izboljšanje konverzije hranil v rastlino ob uporabi naše tehnologije. Iskrene čestitke, super. Z prve 3 leta. Še nekaj vprašanj, če smem. Če nekako lahko pač zaključam tole, pred nami je ogromno enih izzivov. Te izzivi nas bojo se vseh dotaknili v Sloveniji. Mogoče lahko, da 2 trenutka kasneje, kak je druge, ampak bosta res samo 2 trenutka vmes minila. In res si želimo svojo vizijo do konca speljati in pravzaprav pomagati tako v kmetijstvu kot druge, kjer trpimo velike vplive okolja, da bomo z vodo lažje, bolje in veliko bolj učinkovito živeli. No. Tako da, Pavlo bi pa nekaj prenesel, mogoče rajši vprašanje pa odgovore. Ja, čestitke ekipi v BUZ, definitivno. Vprašanja so seveda zelo, zelo konkretna. Ali podjetje Paradajz uporablja vašo tehnologijo? Da. Podjetje Paradajz uporablja našo tehnologijo od lanskega leta. Imeli smo priložnost v bistvu zaključku, bom rekel, lanske sezone zagnati tehnologijo na njihovi lokaciji. Mogoče kot zanimivost, predhodno smo v bistvu vzpostavili IoT del, se pravi Internet of Things oziroma internet, ki je en pomembnejših delov naše tehnologije, kar pomeni, da z senzoriko ustrezno za preverjanje kvalitete vode v našem primeru, pa predvsem tudi za količino raztopljenega kisika v vodi, ki je en tak dejanski merilnik, koliko je voda koristna za rastline,
smo v bistvu že predhodno uspeli vzpostaviti kljub COVID-u same meritve, zato da smo prišli do nekega osnovnega upogleda v to, kakšne kvalitete je voda tam, kako se v času spreminja kvaliteta in tako naprej, da smo pa mogoče malo lažje ali pa bolje začeli v koncu sezone pripravljati letošnja sezona, pa pravzaprav pa njih pomeni dejansko izrabo te tehnologije v polni meri. Tudi še en izziv vam bom postavila, zoprno vprašanje, na katerega skučite, da čim krajše odgovoriti. Kje pogrešate največ pomoč slovenske države zdaj pri razvoju produkta pa pri trženju? Skučite biti čim krajši. Zdaj bom skušal biti čim krajši, ja. Prej sem se razveselil, ker tam na enem ministru na slajdu pisal, da imajo velik podarek, da svetovalcem v kmetijstvu, kar je za nas nek pojem, ki ga prej nismo poznali, še enkrat se upravičujem, nismo iz te panoge, da bojo dali velik podarek, da bi svetovalce v kmetijstvu čim bolj izobrazili o novih tehnologijah. Mi tle z veseljem, res z veseljem pomagamo, ne samo, ker se naše tehnologije tiče, partnerji, ustanovitelji, prihajamo iz različnih poslovnih področij, celo življenje smo v bistvu že vsi podjetniki, tako da na tem področju digitalizacije in visokih tehnologij mogoče lahko malo širše razmišljamo. Ki je konkretno z temi pomočmi, mogoče malo hitreje bi se lahko stvari odvijale. Mislim, da skušamo pomagati z enim SPS kreditom, ko marsikera firma si skuša s tem pomagati namenskim COVID kreditom, ki je bil razpisan konc lanskega leta. Rezultati bi že zdavni morali biti, pa se to seveda vleče. Jaz ne vem, startup je zelo ranljiva žival, vsaj v visoki tehnologiji, v naši vlogi, ker sploh, če se s hardwareom ukvarja, so vložki res veliki. Jaz sem pa mogoče malo več v softwareu delu, pa usesti se pa napisati en kos ene kode, pa pride do enega prototipa, je veliko drugačna stvar, kot pa vzeti cevi, pa jih se šraufati, pa podreti, pa nove, pa tako naprej. Tudi certifikacije in vse te stvari na področju hardwareu so veliko bolj zahtevne. Tako da kleje, koliko hitro mi lahko neki spad, ki smo ga vsem utrpeli, COVID nas je kar precej prizadel, ker je nastopil ravno takrat, ko smo mi po dveh letih razvoja pravzaprav frontalno šli na celoten evropski trg, ker nam je bilo pol dosto nemogočeno. Vsej vidimo, digitalizacija sicer pomaga, ampak še vedno, ko se uživo vidimo, so stvari drugačne. Tako da tukaj mogoče malo več nekega ukvarjanja direktno z posameznimi subjekti. Jaz mislim, da nas podjetji, ki na razvoju novih tehnologij v Sloveniji delamo, zelo smo napredni v Sloveniji, kar se tega tiče, sploh ta startup scena in tako naprej. Ampak v teh nekih specializiranih, jaz ne verjamem, da nas je firm, ki delamo na področju visokih tehnologij v kmetijstvu več, ko ne vem, 20, tudi če nas je 30, ne? Mogoče ne tako, mogoče malo več individualnega upogleda v tehnologije, ki je na veliki sliki lahko to celmo kmetijstvo koristi, ki je pravzaprav lahko pomagamo v kakšne stvari, ki so v strateških planih hitrejši naprej potisani. To bi rekel, no. Mi smo od samega začetka zelo naštivani na partnerstva, za nas pravzaprav vsak odnos je partnerstvo in res je. Vidimo priložnosti, no, vidimo tudi v drugih okoljih, kako te stvari funkcionirajo in lahko marsikaj v Sloveniji izboljšamo. Super, super. Tadej, ostanite z nami, zato ker zdaj bomo imeli res čas za 5-minutni odmor, da se nočkaj nadihamo, predvsem pa, da si pridobite malček več časa, da napišete kakšno vprašanje še v klepetalico. Z nami bojo vsi sogovorniki, se pravi dr. Germšek, gospod Copat in Tadej Zajšek. Pišite svoje vprašanja, mi bomo pa tega v mestnem času pogledali, kaj nam imajo zapovedati naši partneri, brez katerih današnjega webinarja ne bi bilo. Se pravi, dobimo se čez 5 minut, 20:44. Bodite z nami. Načrtujete prihodnost svoje kmetije, smo z vami na vsakem koraku.
Preverite ponudbo fleksibilnih kreditov, ki se prilagajajo letnim časom in letini. Ali izkoristite možnost individualne ponudbe pri modernizaciji kmetije. NLB Agro. Svetovanje, financiranje, razvoj. NLB. Za vse, kar sledi. Načrtujete prihodnost svoje kmetije, smo z vami na vsakem koraku. Preverite ponudbo fleksibilnih kreditov, ki se prilagajajo letnim časom in letini. Ali izkoristite možnost individualne ponudbe pri modernizaciji kmetije. NLB Agro. Svetovanje, financiranje, razvoj. NLB. Za vse, kar sledi. Načrtujete prihodnost svoje kmetije, smo z vami na vsakem koraku. Preverite ponudbo fleksibilnih kreditov, ki se prilagajajo letnim časom in letini. Ali izkoristite možnost individualne ponudbe pri modernizaciji kmetije. NLB Agro. Svetovanje, financiranje, razvoj. NLB. Za vse, kar sledi. Načrtujete prihodnost svoje kmetije, smo z vami na vsakem koraku. Preverite ponudbo fleksibilnih kreditov, ki se prilagajajo letnim časom in letini. Ali izkoristite možnost individualne ponudbe pri modernizaciji kmetije. NLB Agro. Svetovanje, financiranje, razvoj. NLB. Za vse, kar sledi. Thank you.
No, pa smo nazaj. Zdaj je odličen čas, da tale današnje druže, tole današnje druženje na webinarju zaokrožimo tudi z odgovori še na nekaj vaših vprašanj. Jaz predlagam, da se nam Blaž, dr. Blaž Germšek, Daniel Copot pa Tadej Zajšek spet pridružite. Moram reči, da je bila današnja debata, deljenje informacij za me nekaj zelo vznemirljivega. Vidim, da je pred nami en tak velik bazen potencijala, ki ga moramo zdaj pa resno zagrabiti na njem delati. Pa mogoče, Blaž, za vas vprašanje, vi ste nam odlično prikazali, kje so potencijali, kaj se že dela, kaj je že na voljo. Kaj pa vi, no, kot tudi uporabnik novih tehnologij, kaj najbolj pogrešate bi? Tudi vi mogoče imeli nek tak center preizkučevanja, kjer bi lahko preizkusili nove tehnologije, pa potem presojali, kako jih na čim bolj optimalen način implementirati v Sloveniji. Ja, absolutno. Mi rečemo na Kmetijskem inštitutu oziroma koliko poznam tudi na fakultetah, pa ne nazadnje v srednjih šolah, rabimo posodobitve. Jaz sem zelo vesel nekega odgovora gospoda ministra na to vprašanje in se popolnoma strinjam z njim, mi ne rabimo novih stvari, mi rabimo to, kaj imamo, moramo optimatizirati, moramo posodobiti in mislim, da lahko to posodobimo z obstoječimi financami, ne? Jaz mislim, da je dovolj rezerve v optimatizaciji vseh delovnih procesov, da se to samo v okviru te vreče, ki jo imamo, optimatizira. Jaz nikoli ne govorim ali pa ne zahtevam, dajte na novih 10 milijonov za nekaj novega ali pa kakorkoli. Ne. Daleč tega. Mi se moramo bolj povezati med inštitucijami, narediti, posodobiti en center za neko zadevo, za vrtnarstvo, za poljedstvo, za sadjarstvo, za vinogradništvo in potem moramo vse inštitucije sodelovati, ne glede na z katere regije so, od katere univerze so ali pa kakorkoli drugače se v osnovi delimo. V povezovanju je moč, v slogi je moč in v teh dveh stvareh je tudi naša skupna prihodnost. In jaz sem vedno odprt za vse sodelovanje in njim jasno mi nikoli ne bo, da nekateri na nekem osebnem nivoju z drugi ne morejo sodelovati. To se v profesionalnem vidiku, vsi na koncu smo profesionalci, ki smo zaposleni v neki inštituciji, ne sme dogajati in to ni dopustno. Tadej bi po mojem to podpisal, bi se temu rekla tako malo po domače, pa hkrati bi po mojem tudi rekli malo manj administracije, ne Tadej? Ja, dobro, zdaj manj administracije si vedno vsi želimo, ampak največkrat administracija pač rabi svoj čas, ne, tako to pač je zdaj. Startupi smo sicer podjetja, ki rabijo hitre odločitve, hitro se moramo odzivati in tako naprej, zaradi pač naše narave in negotovosti preživetja in a smo res ujeli tisto bistveno stvar v tej tehnologiji ali ne, ampak glede na izkušnje, ki jih imamo, pa vemo, pa je mogoče tudi tak startup v tem času lažje poganjati, ker pač to so dejstva, s katerimi moraš živeti in jih ukalkulirati v poslovni model, moraš jih ukalkulirati v strategijo, ki jo postavljaš. Tako to pač je, no, tako da jaz ne bom kle zdaj se nekaj razburjal nad administracijo. Administracija je vedno prisotna in pa vedno stvar organizacije, kakšnim ciljem sledi, pa kakšno moč administracija tukaj ima. Jaz vem, mogoče podobnost to administracijo, jaz vidim podobnost v digitalizaciji, hvala Bogu, že skozi vse pravzaprav moje podjetniške izzive, ki jih imam v zadnjih 30 letih, sem vedno nekje z inovacijami povezan, z digitalizacijo 30 let. A veste, s korono se je zgodila zares digitalizacija, jaz sem jo prej spremljal 20 let, ampak čez 2 dni smo bili vsi, ole, vse se je dal, ko naenkrat digitalno delati in z administracijo se mi zdi podobno, pač takrat, ko hočeš do cilja pridati in rešiti problem, takrat narediš vse za to, da ga rešiš. Takrat, ko pa to mogoče ni v prvem fokusu, je pa tudi kaj drugega, tisto, kar ne krati časno. Danes verjetno vsem nam odmeva v glavah več različnih poudarkov, ki smo jih slišali od vas pa od gospoda ministra. Daniel, kjer poudarek boste vi danes zvečer nesel s sabo?
pa na njem mogoče pospešeno delali. Tudi na temelju današnjih informacij oziroma mnenj, ki jih delimo. Jaz mislim, da ne bi se rad preveč ponavljal, ampak pa ponavljal recimo tudi Blaža. Ampak jaz mislim, da je rdeča nit, ki jo ponavljamo za kar nekaj časa, je to skupni nastop in sodelovanje. In ne morem mimo tega. Enostavno, mi se moramo zavedati, da je trg globalni. Ne? Zdaj, za Tadeja je dejansko njemu dosti kaj ne pomaga, če prodaja samo v Sloveniji. A ne? Za en startup seveda je to je kompleksna pot, in dejansko on mora prodreti s to tehnologijo, tako tudi Sergej mora iti na tuje trge. Ne? In nekako mi smo majhni v primerjavi z drugimi, mogoče celo zaradi tega slabše organizirani na tujih trgih. Treba je stopiti skupaj, treba je dati vso znanje, vse produkte, vse, kar imamo na en kup in potem s tem iti na globalni trg. Kako to organizirati je večno vprašanje, in to poskušamo tudi pri nas nekako prestopiti te meje ali pa te barijere, ki jih imamo mogoče iz preteklosti, ampak definitivno pa, če ne spremenimo mentalitete tega sodelovanja, bo zelo težko, ker uspešnost samega razvoja ali pa če rečemo, ne vem, okolja ljudi in pa same zagotavljanje prosperitete nekega naroda, je v tem, da stopimo skupaj in pokažem, koliko lahko sodelujemo. In digitalna transformacija je en taki zelo, zelo nazoren način, mali taki en primerček, kaj se da narediti, če se pač stopi skupaj. Ne? Tako da, ko je Tadej tudi razlagal o tem, kako kompleksno, kaj, s čim se ukvarjajo in tak naprej, jaz se cel čas sprašujem, čakaj malo, njih je 10. Ja. Kako bodo zrasli, a je možno narediti, a je možno najti nekoga, ki v njihovem imenu hodi po svetu in jim dejansko odpira vrata in tako naprej. Ja. Ne? To je recimo moje vprašanje. Ne? Zato, ker pač Tadej je danes verjetno, zdaj moraš še pisarno zrihtati, pa moraš, malo je hišnik, pa malo je razvijalec, pa malo je prodajnik in tak naprej. In to so take ekipe, ki so zanimive in tak naprej in enostavno moramo stopiti skupaj. Ne? Tak da. No, super. Ne morem mimo tega, no. Super, super. Jaz mislim, da je tole krasna istočnica, da hkrati zaokrožimo današnje druženje. Super, da se z mano strinjate. Res je, da je ostalo kar nekaj vprašanj neodgovorjenih, ampak webinari, namen webinari je ravno to, da delimo izkušnje, da se učimo drug od drugega in da skupaj potiskamo nekak ta razvoj proti ciljem, ki smo jih danes tudi kar fajn nanizali, moram reči. Tako da iskrena hvala podpornikom današnjega webinarja, pravi Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter Novi Ljubljanski banki. Iskrena hvala vam, sogovornikom in predavateljem. In iskrena hvala vam, vsem udeležencem, ki ste bili z nami dobri 2 uri. Verjamem, da vas je debata dobro razgrela in da boste mogoče imeli tudi malček slabši spanec. Posnetek celotnega dogodka bo prihodnje dni na voljo tudi na naši spletni strani, torej zadržujte se čim več na nej, ker na njej je tudi obilico drugih izvrstnih primerov dobrih praks in zgodb z naših kmetij. Tako da bodite na našem portalu, da spremljate tudi naše objave na Facebooku, LinkedInu in Instagramu, seveda, da se temu reklo. Ne? Moram pa vas ob tem, če povabiti na agrobiznis konferenco povezovanje kmetijstva in turizma, ki bo 1, 2, 3 po praznikih, to bo 16. aprila, prav tako bo virtualna. Tako si omogočimo, da jo bomo spremljali v čim večjem številu v varnem okolju, ne pa srčno upam, da se srečamo čim prej uživa. Tako da srečno sem in lep večer.